In vsak pravi, zdaj smo Ferrarija, bohit, kako ga je kupil. Ne? Noben pa ni bil zraven, kako sem ga, kaj je bilo treba narediti, da je ta avto danes spet nazaj. Ne? Marija, jaz ne vidim, ko je noter, ne me zajebava zdaj. Ta laufa, a je tle rdeča lučka? Je. Se zdaj samo nadaljujemo to, kar smo že zdaj počeli. Daj en dva spust. En dva. Dobre. Okay. A boš imel slušalke, boš brez. Ne, vse ne rabim. V redu. V glavnem, kva pol? Ja, nič ne. Spet smo pri konjih, sem takih plemenitih. Ja. Ja, pa vse oni so bili plemeniti. Ej, sorry. Zdaj en si, kratek čaki. Intermeco. Tako jaz sem prišel nazaj z dopusta. Ja. In moram reči, da mi je ful dobro poslušati atmosferski podcast, če mene ni zraven pri snemanju. Uh-huh. Zaradi tega, ker jaz imam rad atmosferske podcaste, ampak vedno jih slišam, še preden jih slišam. Ne? Jaš, ker si zmeni zraven. Ja, in si ful želim še kdaj manjkati. A lahko še kdaj manjkam? Lahko, sem ne na takmu podcastu. Kaj. Ne, zaradi tega sem pa prav nazaj z dopusta prišel. Prav na temperu sem si, da pridem nazaj z dopusta. A lahko povem. Ajde, zdaj pa ti. Dej, pa te bom pa v kurcu takoj. Kar boj. Danes je pa z nami Matej Zajc. Matej Zajc je pa karosirurgijski kirurg, traumatolog, kako se že reče, kardiolog za atmosferce, ampak kune atmosferce. 4 litre pa navzgor. Ampak, tudi kaj manj žihar. Tudi kaj manj žihar, ampak ne. Matej Zajc je... Matej Zajc je Dr. House za Ferrarije, pa Maserati. Dobar dan. Ej, Matej, no pressure. Ej, Jure, najprej si rekel, da zanč smo imeli podcast, ja, o konjih smo govorili, ampak ta plemenitih, ne? Zdaj si se takoj posral po Ferrariju, stari. Ne, počak. Pa, čaki, nisem še konc. Zdaj si rekel, on je karoserist, tlele za karoserijo, sem rekel, sve ni avtoličar. Vidva to sploh ne štekata globino njegovega poklica. Ne, ja, vse zato pa ima taj dostok. Danes moram biti vse, ja, sam za vse moš kar. Pomagaj mi, da bosta domela, kaj to pomeni, pol, v belih rukavičkah šrafat. Ne? Ja, pač mora zdaj to vse delati. Ali pa za drug mu popraviti, recimo, če je kaj tazga. Ne. A to je tudi problem? Ja, tudi kdaj ne. V glavnem, Matej, ti šraufaš Ferrarije, ne? Ampak jaz sem pol tist, ali pa tudi Maserati, ne? Si osredotočen bolj na ti dve znamki, če prav razumem, ampak če gremo še bolj osnovo gledati, ti si pač en odličen mehanik, jaz sem pa pol tist pri podcastu, ki rečem, daj pejmo zdaj na začetek. No. Pridemo do vseh teh hudih avtomobilov, do tega, kje si bil, kakšne možnosti si imel, pa kje si zdaj. Kaj pa tvoji prvi avtomobilski spomini, kako si ti to avtomobilsko zgodbo začel? Ja, po mojem že v zipki, no. Dobar dan, drugače se. Ja, čau. Kaj zdaj? Čau. To je ta fora, ki jaz moram uleteti z neko strukturo tega podcasta, pa ti reči, zdravo, živjo, prodošel. Ja, itak ima že to položen po navadi noter. Oči za strupu, sinkota, že zelo kmal. Ko sem se rodil, je naredil Volkswagen Bagija. Aha. In ta avto sem pol tudi dobil za 17. rojstni dan. In smo ga že, jaz ga imam za nov let rojstni dan, in smo ga že 1. januar je bil že v škatlah podrt, ker smo ga že obnavljali, tako da. To je bil ta prvi tak, se pravi, da greš na 4 kolesa z mopeda. Noč, pa smo pa začeli, ne. Začne se tam vajenška plača, pa vse dati v novo barvanje, restauriranje delno, to, kar si lahko prvošil pač s tistimi 30 000 dolarji na teden, ki si dobil vajenške nagrade. A pa, kaj praviš, da te oče je zastrupil z bencinom, ne, mislim zastrupil pač, če ti je to položil v zipko, a je bil on tudi pač iz tega foha? Ne, on je pa električar, ampak ne avto električar, ampak skozi so to šraufali, te jugote, fičate, frizirali, Jugota smo imeli po moje najhitrejšega kamniku. In itak si zraven, kot mulc, igraš se itak skozi avtomobilčki in skozi. In pol se je to začel, ne, na mož drugač. Šli smo, mislim, restaurirali smo avto, da sem ga do 18. rojstnega dneva imel že prištiman ga, da je bil za na cesto, ne. In se spomnim, sreda je bila, mogel sem matematiko popravljati.
šel sem do kolega, da bi se učila in sem šel z bagijom, ki sem imel že tablice. Ne. In tak se nisva veliko učila, tako da sva to šla. To je un bagi, ali beach bagi? Beach bagi in hrošču narejen. Lep je bil, no. Ni bil tako z mahadran skup, ko so eni. Rdeč. Dober, lušten. Rdeč, evo, veš, tle so že rdeč. Te pol in nove, ne? In smo ga tudi v Ferrari rdečo že dali takrat, tako da je bila že živa barva. In ja, vozil sem se skozi, kot mulc. In pol predvidevam, da si naredil matematiko, ampak si pol vsem rekel. Sem naredil. Nisem jaz za matematiko, jaz sem bolj za... Za šolo nisem bil jaz, no, tako res ne. Jaz sem srečal to, da smo imeli pol leta šole, pol leta prakse, da smo bili valc in da smo mehan skrajšali vse skupaj to. No. Foter mi je zrihtal prakso pr temu Brane Pogačar, autoservis tam bliznes, ker je rekel, ne boš šmetle držal v nekem velikem servisu, ampak boš pač šraufal. Se učil šraufat, namrazil posod, da se boš kaj naučil. Ni tako, ja. Tam je bilo res tako. Zjutraj, ki se v ponedeljek prišel, te čakala pečno odpadno olje, da se spucal, ne. Da si bil že črn do, gled, da je bilo spoh toplo, da si urode pospravil, da si pol lahko začel. Ne. In Branetu sem tudi neizmerno hvaležen, ker je bil majster in pol in mi je dal ogromen znanje že takrat. In tam smo šraufali vse od običnih avtov, do rally avtov, do oldtimerjev, do obnov, vsega boga se je delal tam. No. In dobra izhodična točka je bila, da si bil zelo zraven, da nisi bil tam zapostavljen, pa res metle držal, ne, da si pač na mrazu tudi delal, ali pa kakorkoli. Karkoli je bilo, si delal. Ne. Tako da tam je bila tista začetna deska, da smo štartali. Ne. Pa pol nis bil tist vajenc, ki so ga v trgovino po kompresijo pošiljali, ne? Ne, smo imeli druge fore, vse sorte, ampak roko v žepu nisem smel imeti, ker je bilo s drugom. Ta prava šola. Tako, ja, ta prava šola. In danes, ko nazaj gledaš to, ne si mu hvaležen za to, ker je bil tak, ne? In red mora biti, če hočeš kaj sebe nares, se moraš učiti, moraš poslušati, verjetno ne veš več, kot on, ne? In dobro, no, tako da... Naredil sem pol tiste 3 leta šole, pol sem imel opcijo iti naprej, ampak... Tebe je v delavencu vlekel? Ne, ja, bolj sem bil sproščen v tem. Ne. Ej, a je to dokaz, da nisi nik... ali zdaj sebe, sem to... Zdaj nekaj je šraufat avto, pa hodat v službo, nekaj pa v tem... Mislim, se mi zdi, da si prišel do sem, kjer si zdaj, da si mora tudi oranko uživati v tem. Ne. Kako je s tem? Ali je to, a veš, a se to hitro začne prepletati s strastjo, ali kaj te je potegnilo, da si tako globok se potopil vse skupino? Mogoče bolj to, ko si za sebe znov pol to delati. Ne? Recimo, ko si kupil prvi svoj avto, pa si ga zrihtal, ker je bil bogi, ne? Ali pa to. Ne? In si itak sem imel rad zmer bolj take avte, ki niso drugi vozili. Od Punto GT Turbo mi je bil zelo všeč in itak, ko si ga kupil, je vse veselo od njega. Ne? Tako da... Fajn je bilo to, ko si res sam naredil se. Ne? In vsak nasleden avto, ki si kupil, skozi si bil vpet in ko si iz službe prišel, si bil vpet v to in v službi najraž sem pa delal zase, ja, za vikende pa to, na svojih avtih in to še danes. Največjo energijo imam tudi takrat, ko za sebe delam. Matej, kaj pa, kaj se seveda mehanični poklic je, ne, sliši se tako mehanika, ampak to je zelo, zelo kompleksna stvar, ne. Ti moraš biti kos elektronika, ti moraš biti kos mehatronika, ti moraš biti konstruktor, ti moraš razumeti razlike v potencijalih materialov, zobniki, različni materiali. Skratka, to je resno kompleksen poklic, ampak kaj pa je tisto v mehaničnem poklicu, ki ti še danes najbolj srce zaigra? Kaj je? Lotati se glave motorja, lotati se česa drugega? Mogoče kakšne predelave, da jih narediš, da je pol avto boljši, a ne, zaradi tega. Ali pa restauriranje teh stvari. Te avti so zdaj, ki jih delam, so že tudi toliko stari, da rabijo nežno roko, je s tem opravil. Ne. In ko ga narediš, ko pride v delavnico, pa ko ga poslikaš, kakšen je bil, pa ko ga po pol leta zaključiš, ki res zgleda, ne, pa ko se peleš, ki res čist drug avto, je pol tista nagrada, zato to mi je najbolj tako zadelati. Tu, če ni tvoj. Tudi, če ni moj. Ja, sej večino ni bilo mojih. Ja, jaz sem začel itak
z jajci, če tako pogledaš, ne, pa si šel pol na Alfa, ampak smo bili na nekih Italijanih, ker sem pač tudi tem. Sem pa zanimiv, ker sem pol službo iskal, ker sem prakso naredil, bilo treba pač nekam službo iti in sem kar nosil prošnje po firmah, ne, nisem jih pošiljal, ampak sem šel od servisa do servisa, pa sem fehtal za službo, ampak ni bilo neki sreče, itak dopusti so bili poletce, veš, kako se jim je dal, nič se jim ni dal. In na koncu sem na zimo dobil na Kmagu in so me klicali, če bi prišel na razgovor in sem prišel tja in so me itak takoj zasul z enimi tehničnimi vprašanji in jaz tudi pol nisem vedel, a ne. Takrat me je vprašal, koliko ima gol dvojka pritiska v pumpi, boš pumpi, ne, pač nisem vedel, a ne. Sem rekel, ne vem vsega, lahko se poučim in če mi boste to mogočili, bom to z veseljem sprejel in sem dobil službo. In sem bil en let na Kmagu in to je bilo tudi tako težko za fanta, ki pride tja, ne, iz šole, iz vsega, tam si prvič porinen v delovne naloge, v pač dajo ti avto, ti moš pa to rešiti, nimaš, da je tam kaj dosti sprašovati. Se so fanti pomagali po vse in ampak je bilo tako stres, vsak večer, ko sem šel spat, sem študiral, upam, da bo jutri kaj tazga dan spelo v dana. Ne, ker da bo samo filter zazumel. Ne to, ampak dobil si vse sorte napake, ne, in se spomnim, ko sem dobil za ribalso enega karnivala V6, ne, in to sem ga dobil pred dopustom, prej sem šel na morje, kvara motorja in prvič generalna in vse na svoje tako in jaz sem bil dopust pokvarjen, jaz sem to že študiral, kako bomo to vse spoh spravili skup pa vse in to se spomnim, da sem tis avto ten stopal tam res dolg, ampak sem ga naredil in se je vozil, mislim, da še zelo dolg, no, in je bil to prv tak menik, ki si mogel sam zagrist v te stvari in tam so bili vsak zase fanti, ne. Ta ljubezen do Italijanov, a to izhaja iz tega, da ti dajo neke izzive ali dejansko iz tega, da so ti cool kot avti, tako pač? Ne, se jih tudi trakovno, da dajo izzive, sem malo namignul na... Ja. Ja, ne, dajmo takoj razčistiti, ne. Ja. Kaj je s tisto... Ti si ogromno italijanskih avtomobilov popravil, izboljšal, polepšal. No, ampak a že pri tem mentorju? Ja, on ni bil lik za to, on je skozi govoril, Italijan je samo lep, kar je doskrat sem mu pol tudi prodal, ne. Ampak mislim, delali smo tako, doma je bilo skozi tako neke alfe, pa to fotr, okay, pa te stvari in pač na koncu v šoli, ki smo bili, smo itak samo o tem govorili, alfa ima pa to in pa, veš, in so me malo tako vzeli za nek alfista, ampak nisem jaz tako neki zagrižen, da bi imel vsako znamko neki ful. Vsak avto je dober, no, tako bom rekel. Vsakmu avto sem najdel nekaj, kar me všeč, tudi v Volkswagenu, vseh pač, ki sem jih imel. In nisem tudi danes, nisem tako čist strikten, samo zato odprt sem za vse, no. Drugače pa ja, v Italijanu je šlo pa dosti čez moje roke, ja. Pa še danes. Ja, pa lej, dajmo razčistiti to gostilniško, ne. A je Alfa res, jaz še vedno na Alfo gledam kot na manikenko, ne, in življenje z manikenko je vedno strastno, nikoli ni pa pocen, verjetno, ne. Ampak ne moramo jih pa glih reči, da je kraljica odstavnih pasov. Ne, ni. No, in, to, evo, in ta forumška debata ponavad je lehko teh fantov, ki jo nikoli niso imela, ne, ampak danes, res, da je več teh Volkswagenov pa avtov, ki stojijo danes za cesto v glavi nemški, ne, jih je res več. In ni slab avto, no, tako, da bi rekel, so rezerve še, pri vsakemu modelu, ki ga naredijo, je še lufta ful, da bi lahko zboljšali, ampak... So rezerve. Ja. Ampak ne, drugače overall mi je pa cool avto, no. Ja, okay. Ej, a smem še jaz mačka nazaj, ko prej si me prekinul. No, pa dej, Grobo si me prekinul. Kada je, se sem rekel, kada je podcast? Ne, prekinul me tako, kada sem na blokadi. Ej, se pravi, če jaz prav razumem, tvoja prva samostojna generalka je bila že na V6, ne? Na V6, ja, karnival, to je bilo. Spoh ne vem, če so zmatali skup tis motor. Pa kaj kresno, koliko si bil pa vesel? Ja, zelo, pa sem šel pa pred spogledati, če kaj teče od spod pod njemu, no, ker, veš, to je prvič tisa, se bo to vrtela, je zategnena, bo, ne, in sem se pelil, na probo sem bil tako res prva, druga, tretja, poslušal šip odprte, ali bo kaj razbil, ali ne bo. Pač začetki so težki, no, jaz tako pravim, in če
si tak človek, da ti ni mar še danes, ko se sakira za vsako stvar, a bo v redu, a ne bo v redu, te je strahno in to je upravičeno. Ne moreš kar zmetati skupaj, reči, kole je, ne. Sploh pa prej, ko si rekel, ne, že to veliko pove o delu, ko ga upravljaš. Si rekel, ja, pol pa po pol leta, ko avto zrihtamo, ne. To so pol veliki odgovorni projekti, ne. Sploh, ja, če ima nekdo ti zaupa avto za pol leta, leto, si mislim, da včasih tudi le, če dolg časa traja ta restauracija, pol je toliko večji pritisk, da ti avto iz rok daš. Res točno tako, kot mora biti, ker ja. Najbrž tudi ne gre za, bom rekel, poceni izdelke, ne. Bom povedal, ko pridemo do tega, imam ja. Zdaj en projekt, ki ga že en let, zdaj smo ga sfiniširali, iz Kmaga, če se vrnem zdaj. Ja, dej gremo na to časovnico, ja, zdaj si še na praksi v Kmagu. Ne, za, v prvi službi. Prvi službi, a, ja. A, to je prva služba, ok. No, in Kmag mi je dal velik in vsem v mojemu lajfu sem hvaležen za vsako stopničko, ki sem jo lahko pri njih naredil. Same pozitivne izkušnje imam, ker res nisem veliko služb zamenil, ampak je bilo tako, posod si se ful naučil, no, če si se le hotel. In s fanti in sistemom, ki so ga imeli. Tako da klico me, pa pol, ko sem se lih že kar dober ufural tudi v njihov sistem, pa mi je tudi sledila stalna zaposlitev po enem letu. Ne. Me kliče ta sošolc Damjan, ki sva bila dobra kolega v šoli in on je pa delal prakso na avto Triglavu. Ne. In takrat so jih oni Ferrari odprli in je me kliče, jaz sem bil popoldanski, ko je zajček kontret, a bi ti prišel k nam delati. Pa jaz tam začnem neki jamrat. Ja, ne vem, pa zdaj bom dobil, kle, pa lih ufural sem se, pa kredit bom dobil in sem lahko zapufal za avto, ne. To je bilo takrat cilj, veš, tako, milijonček bi šlo čez, ne. Krat. Tolerčko. Tolerčko, ja. In ne vem, a ja, ok, pa na Ferrariju bi delal. Ja, čaki, na Ferrariju bi delal. Ja, to pa bi, a ne. In tako me je kar malo šokiral, veš, vse skupaj. In jaz pravim, ja, kako, ja, bom, ne, kaj moram pa nares, ne. Ja, nače v četrtek priti na probo, išemo enega fanta mladega, ki se je pripravljen učiti, pa ti si itak vseka na te Italijane, to boš ti užival. Ne, ja, itak, jaz sem bil vas skozi fauš, fauš. Tako sem rekel, o, kaj te dober, kde delaš tam, a ne, pa sta pravi mi avti, a ne. In itak jaz dopust, rezerviram tam nujno, moram nekam iti, ne. Gremo v četrtek na Triglav, na Maranello avto, to so imeli spodnji nasprot praljance, ti sem spomnil. Ja. No, tam je bila taka lušna delavnica na novo narejena. Pridem tja, se oblečem v tiste cune in gore bil, se spomnim, 3200 Maserati z boomerang ključimi. Ja, ja. Oh. Po prenovi je bil grši, ne, se spomniš? Ja, ja, bil. Ampak sem mu dal od pasata ločipa. Ja, okay. Marija. No, in on prav, lej, klele, imaš urodje, zameni šipke stabilizatorja, spredi, zadi, pa gra pa na probo, če še poka. Tako, na frije, to tako, kva, neč tako napeto, pa zutri sestank, pa nalog, kome, tam so malo fantje kavo pil, tako sproščeno muska igrala, hudo, no. Po italijansko. Ja, tako lepo, no, tako, ka mora biti, ne. In jaz tam ti z kolesa dal poberem, zamenam tiste šipke, ni pa en problem, tako, no. Zamenam, se gra mi do pelat, ura eno, popovdne mi do se še kar malo vozva, dobro gre, jaz navdušen, fajna, veš, tako, prideva, kako prideva firmo nazaj, ja ne reči, kole še klele tole urodje pospravo, pa to, ne. Pa en espresso spijemo. Prav, ja, jaz bi to ful delal, a veš, to je zakon, ne. In tak tisti avti, ki si prišel noc, so imeli salon, to je bilo za milijon parkiranega tam, itak, da si se prvo nagledal, si rabil že pol dneva, ne. In tak sem se tresel, to je bilo fertik, ne. In ja, in pol jaz to, kar začnemo, takoj odpovedaj, pa lahko te čaka služba, ne. V redu, jo, gremo na Kmag, jaz rečem, grem stran, no ne. Kako bo šel stran, če smo mi polagamo v tebe, zdaj si to. Ja, tako je, un tret, dobil sem službo kle, rad bi, da pač bi šel v to kariero in na koncu me res pustil. Sem izrihtal, da sem res lahko šel brez tega povednega roka. Ne. In je, smo začeli, ne. Pa smo pa, pa se pa na beso so se odprla. Ne.
To se pravi, no. So bili tukaj fair, da so tudi oni razumeli, da Ferrari pač ne rečeš. Jaz sem rekel, mene. Da imam pač tako priliko, da verjetno ne bom imel več v življenju in sem jim tako povedal to, da moram iti, ne. Karkoli se zgodi, jaz grem. In to tako kar rabil sem, da sem to sprocesiral. In pol smo tam začeli in smo ratali res super ekipa. Bili smo trije mladi fantje, Damjan, Martin pa jaz. Imeli smo tudi super ekipo odzadi. In takoj, ko sem prišel delati, je Igor Štebil, ker ga poznaš, on je leksikon. On je kralj. Kralj, ja, tako. Tudi njega bi radi enkrat v podcast zabil. No, to bi bilo lepo. In ne takoj zasu s knjigam, ne. Od Alf, Tori, 156, kaj takrat vam prišla. Itak, uči knjige. Jaz sem to domov nosil, malo sem preberal. Noter smo imeli pa tudi res legendo človeka, najma ga vidva, vi poznate, Bine Slana, pokojni. Jaz sem že slišal ta imen pa prejem, ampak... On je bil pa tist pravi mentor delavnice, ki je bil, da nas je imel malo na špagi, no tako bi rekel. Ne. On nas je malo tako, da nismo preveč zlateli mladi fanti tam noter. In on nas je pa res učil, pa Igor sta bila glavna zaslužna, da smo sploh uspeli, tako bom rekel. No. Ker vsta znanje, ki sta ga one dva imela, sta nam ga dala vsak dan skozi vsak avto in nismo imeli zelo tako, tukaj ni bilo nobene norme, nobenih nič, to se je res z dušo delali tukaj noter. In ta delavnica je imela res eno dobro dušo. Pač, če smo delali generalno na 355 Ferrariju, je bilo treba še pol urodja narediti, da smo sploh naredili in to je bil Bine car za to. On je to popoldne drejal, delavancov, graveril vse številke serijske noter, urodje. In to sem imel čas, da sem lahko z njemu sestavil en ta motor. In to je bilo res tako, na free si se učil, ker si vedel, da imaš nek zaledje odzadi, nekoga, ki zna, ki bo to siguran delala. Ne? Se pravi, mehanični Google. Tako. Ej, a kjer je bil pa prvi avto, ki si ga dobil na kirurško mizo? Prvi Ferrari? Po tem Maseratiju. A se spomneš? Se ga spomneš? Mislim, da so bile kar takoj so... 360, kaj? Ja, pa 360 ni bilo toliko veliko. 430, kaj je bila takrat ful v razcvetu. Ne? In ta avto jih je bilo ogromen. Spoh PDA, to se jih je vozil z fabrike fulno. In že pripravo, da si naredil, je bilo tako hudo, ampak sem klel na Italijane, ker so zalepili tepih. Na čez, se pravi, tepih je imel neko folijo gor, ki se je zelo težko strandal in prišraufane zice česne. Da si ja trgal po košček in da si to vse zrihtal, si že tudi cel dopoldne porabil. A ja, folija je bila pod zic prišraufan. Tako ja, oni so tepih zalepili, pa so pa zmontirali avto in to je bilo posod, ker je bilo šraf čez, se je to trgal, ne, nisi mogel lepo trgati. In tega smo naredili ogromno. 430, ki so bile prve take. Na začetku se tudi nisem sam vozil, sem se zmeril v spremstvu, pa so mi pa tudi to hiter dal. No. Tako da sem po mojem... Je bil pa prvi avto, res ta 355, ki smo motor sestavili in so se z Binetom peljali, on pa ni hotel avto voziti. Gasilen aparat je v rok držal ta velik motor. Sva šla v višnogorski klanc in sva šla tako počas, da se je malo pelal. Je rekel, samo glej mi temperature, pritisk, bom. In sva šla pa nazaj iz Ivančne na gore, pa rekel, zdaj ga pa odpri. In takrat je pa to zapel. Oh, Madonna. Zadi smo mu dal še kapristota in to se je drl. Dobro. Res. Zdaj mi je malo naroden, koliko je to? Je to 3,5 mašina, je 4,0 že? 3,5 motor, ja. Aha, V8, ne? V8. Ni to nek dirkalnik, ampak za tiste čase je to bil, ampak še danes, ko se pele, še za ban, spok, če ima ročko, ne? Jaz sem ga pelil lani. Ja? V LA-ju, čist slučajno. Ja, to je ta. Da, mogoče in hiter intermeco, no? Ki je imel ta Hegarty, to je ena zavarovalniška družba, ki daje v najem tudi automobile oziroma z njimi skleneš neke posle. Se ne vem, če sem prav povedal. Skratka, tam pri sejmišču v LA-ju so imeli 2-3 automobile, enega ogromnega Suburbana, pa 355 ko Spiderja. Pa sem nekaj začel gledati pa slikati, valjda, ker sem tam bil semi-trt in sem pa rekel, kaj, greš en krok? Pa sem rekel, kako zdaj to mislite? Ja, če boste pelo, ne? Sem rekel, kaj moram pa za to narediti? Rekel, neč mi tle reklamo delamo. Pa malo vprašal, če sem že daj pelo stik, sem rekel, samo ne dvakrat. Mm-hmm. Pa so šla pa en krok po ulici in sem bil itak stik. Blown away. A stik, če si pelo. To je res ta avto, ne gre sploh to. Ne, ampak je dobro. Ampak štima,
to je pa, ne, pa volanje ful, ima ful naklona, ja, pa težko, štorasti vse, sklopka ful trda, sam to je tak feeling, stari, da brez tega več. Ni več. Takrat je višnogorski klanc prvič v živo slišal, ne sem dormo od Pavaroti. Ja, to je šlo. Mi smo imeli zmer to Ivančno, smo zmer če izdejali s tesnimi vožnami, ampak so bili tudi, kar jaz pravim tako, danes sem hvaležen, da sem še živ, pa da so bile tudi razmere takrat na cestah drugačne. Drugačne so, ja, in danes, ki tazga ne bi mogli. Mi smo pač to testirali na polno. Ej, kdaj je, pri katerih obratih je pa Paul Bine spustil gasilni aparat? Ja, pri obratih sem šel lahko do konca, pri brzini je pa pol začel, da vlasta, vlasta. In sva spustila pol. Meni je ful všeč ta časovnica, ki ful lepo razlagaš. Daj gremo še malo naprej. Kva se pol dogaja, kaj je na servisu? Na servisu je bilo pol tako, da so prišli koni v stijo, da ima pač noga v klapi, moraš pa začeti tečaje. Ne? In Damjan je takrat hodil skozi Ferrarija in je vmes je bil on, se je tudi dosti tako svojih stvari delal in mu je bilo to malo tako problem. Ne? Ne odveč, ampak časa ni bilo. Ne? In tečaje je bilo pa ful za naresti. In se spomnim, neko soboto me kliče Igor, pa pravi, daj, a imaš ti čas drug teden? Jo, boljno imam se, ko pa čem. Greva mi dva jutri v Italijo na šolanje. Jo, ito, greva. Ne? V Maranello? V Maranello. In v bistvu je bilo to ponedeljek, ko sva zjutraj štartala, jaz sem ga pol še v Idri pobral, in sva šla v Maranello na revizijo motorja za 430. In to itak greš tja, to se ti pol čist spet na svet odpre. Prideš v Maranello. Itak. Prav revizija, gret ven, bate. Ja, pač oni so tečaj delali za motor in to se imel ne 2-3 stadije, pol, ki si mogo iti. In sva šla tja in prvič ideš Maranello, že k se tja pripela še čist drug sveta. Ne. Se Italija pač je vsa ista. Večer manj, ampak tam v tismu centru okol Faberke je pa drugačne. Nebesa številka dva, ne? Ja, že rondot se pelaš čez je drugačen, ker je kon, vse rdeč, rožice, lepo, no. In sva šla tja in spala sva tismu Maranello Palace, to je bilo za... Maranello Palace je bil pol za une, ki so bili malo višji, mi smo pa v Maranello Village spali, no. To je bil pa tak bungalovčki v Ferrari stilu, noter si prišel, gre v recepcijo, formula, očumija, tam za un, o, ta prava, ne, itak. Mehanični pedok. Ja. Dejansko je bila, ko si šel jesti, res pedok tam noter in je prav napisan pit stop, ko ješ in so kume tako po stenah porisane in... Koliko si bil star? To sem bil star 19-20 let, ne. A koliko si letnik? 86, 31, 12, nekaj tako. Opa. Ja. In... Pa je bil že na malci v Maranello, je še ne. To si čist drugače doživljal. In potem smo imeli ta tečaj, tak hudo. On je bil pa zraven za prevajalca, še nisem znal takrat toliko angliško. In je hodil z mano, da mi je to prevajal in mi tudi tam razlagal po njegove. In tudi zaradi tega je bil tudi dosti lažje. Še on je že svojo... dodal tist, da je tako povedal, da si zastopil stvari. Pol ta zadnji dan si zmer pisal tist test, pa sva ga pač mogla tudi skupaj pisati, se tist test ni bil nikoli ne in kaj. Kaj se odnesel, pa rekel, no, zdaj po testu gremo pa mi v Faberko. Na ugled. Uh-huh. To je bilo pa kako zdaj v Faberko, ne, in so nas naložili v kombi in smo šli gledati komplet to linijo, in to, ko noto priježi. Kaj so sestavljali? 430? Takrat je 430 je bila v razcvetu, ja, takrat je bilo to polno tega. Skuderije še ni bilo. Bila je pripravljena, sam nam jo niso pokazali. Hodili smo pa noter in to je bilo tako res mika. No. To, za tazga fanta, to so ti oči padle ven. Šli smo čez celo linijo, trak, šivalanco, ko so punce šivali, armature, linijo. Takrat je bil še ta star trak, ste bili noter bi? Ne, jaz tudi ne sem bil. V glavnem, takrat sem imel še ta star trak in ta 430, ki je bila zadnja, ki je bila zelo ročno narejena, čist tako, dejansko so se sprahajali okolne. No. Zdaj je to dosti bolj automatiziran. In vsak tak tečaj si šel skoraj zmeraj not pogledati ta model, ki si bil spoh za predstavitve avtov. Ne. Tako, ko sem te slike, ko sem jo prinesel vam,
si zmer za predstavitev avta in si šel pogledati tudi, kako ga sestavljajo. Tako da sem v fabriki sem kar zdaj bil že velikrat. No. Pa si dejansko veliko odnesel od teh. Ja, je. In pa so se te tečaji vrstili, jaz sem to pol zmer bolj bil v tem noter. Vem, da so bila, ne vem, petkrat, šestkrat v tismo letu še tam. In je bilo meni dobro. No. Res sem se videl v tem, pol, ko si pa to let bil noter, so pa videli, koliko tečaja imaš, so ti pa poslali opcijo za tekmovanje top 10 technician iz celega sveta. Ne? In si mogel prvo si dobil tako pošto, da boš to, da si sprejet v ta tekmovanje, zdaj pa treba prvo neke teste narediti, če spoh prideš noter. Se pravi, mehanični Ferrari v Top Gun. Nekak tako, ja. In sva se z Igorjem to vsedla gor, predebatirala in sem mogel rešiti ta online test. In čez neki časa, če si bil v redu, so ti sporočili in si šel k njim v spet ta Maranello training center in si to mogel spet rešiti pol testov, pa praktično neki par stvari v dalavanci, so ti skrili napake na avto. In pol, če si to spelal, si prišel med top 10 na svetu, na tekmovanje, ki se je podvijal. Prvo let smo imeli v Italiji, pravkle na Fiorano treku, pa to. Pol sem bil tudi v Abu Dhabi, drugič, ali tri, mislim, sem bil trikrat, se že spoh, ne vem, to je že dolgo zdaj. Pol si pa dobil prav pošto in si mogel iti tja. Ne? In to je bilo pa pol prvi dan tekmovanja, je bil zmeral na dirkališču. Si imel tam spretnostno vožno telemetrijo in tam si tudi točke dobil, se pravi, izvožno. In tudi vožnjo. Ja, ja, vse so oni pogledali, kako ti peleš. In si imel pilota zraven in si zgržgal cel dan tam po progi, različne avte. Bila je ena res dobra, ki je nam nikoli pozabil, ko smo, to sem tudi takrat te povedal, mislim, ko si 458 Italijo pelal brez vse elektronke. Čez vse manitino postaje si šel. Ne? In, manitino na volančku. Ja, ja, in ko si na koncu na ceste off pelal na pošrek med kegli in to si ga tako pelal, kot da bi že 10 let driftal, ne? Brez problema je šlo to. To je šlo res dobro, jaz sem mislil, da to pobladam, kot da bi en drug pelal. In tukaj vidiš, da je dober avto, ne? Da se ga naredil tako, da se ga da pelati. Mene zanima to samo mehanično tekmovanje, ki pravi, da ti skrijejo neke napake. Kako jaz sem se tudi hotel vrniti, pa pridemo ja, pol nazaj, pridemo nazaj ja, pol ja. To top. Ja, a veš, ki pravi, skrijejo mi napako. Kaj, mislim, tako, valjda tako, ne zaribajo za naleč motor, pa tako je na robe. Ne, imel si čisto različne postaje, so naredili noter v sami dalavnici, na vsakmu dvigali bil en avto, ali so ti skrili kakšno elektronsko napako, pa so ti dal samo delovni nalog, da se stranka pritožuje, da, ne vem, vozilo ne prestavlja, ali pa da ventilatori ne delajo spredi, ali pa da se pregreva. Ja, tako, čist splošno napako. Ne? To, da so videli, kako se ti odzivaš, ko dobiš tak problem. Ne? A odklopili so ti pa nek konektor? Pa... Ja, neki so skrili. Ponovat so imel že kar te take dami konektore narejene in so to oni nekam to spodi skrili. Da je mogel, da je vse ok. Ne? Ti nisi rabil fizično najda te dami napake, ampak si mogel z meritvam, pa s tem, ko si kan linije meril, pa voltažo ali dobiš trom, do tega si mogel pripelati. Do tega si prišel in tam si pol bil točkovan. Nisi rabil do konca pride, ker si imel, ne vem, pol ure, 45 minut časa. Ne? Ena so bile te napake, drugače si imel neke meritve, glavnih gradi sem imel enkrat, si mogel zmeriti. Pol sem imel pa centrale, so bili že malo bolj napredni, pol na koncu so naredili tako računalnike od avta in si mogel jih povezati med sabo iz linijam, se pravi, kan high, kan low, pluse, minuse si zmetal gor in se zadeva pol, ki si ključ obrnil, ali se pržgala, pa se nine. Sam to, da bodo tisti, ki ne poznajo izraza kan, to so v bistvu kan linije, impulzi. Povezave, kot bi rekel, recimo internet, ki ga preklopiš. S tem računalnik, ki komuncirajo med sabo. Ne? S tem je avto uživčen. Ne? Tako, ja. Uživčen pa ved, če ti luči pržgeješ, ved, da so pržgane na števcu in lučko pržge, čist tako preproste stvari. No. Se te avti so zelo tako, proti nekem Mercedesu je to zelo, zelo, zdaj ne, ko so hibridi, pa to ampak 430, ki ima zelo malo noterno, da bi rekel. Ta master računalnik pa te stvari. Ja, recimo
Mercedes ima toliko klimi noter, verjetno, kukor je. Kontrolna enota vse. Za 430, kaj je. Ampak lih ran toga dela tako preprosto dober ga, ne. Ja. Ja, tako so nam, pa sem imel pa praktično, si imel pa, da si pa pisal test, ne, tam si imel pa od zgodovine Ferrarija, od Encota, si mogel kaj vedeti, do modelov, do keramičnih zavor, tam si imel pa po teh sklopih vprašanja in imel si pa vmejen čas, ne. No in kaj si dosegal na teh tekmovanjih? Ja, da bi prav zmagal, je bilo nemogoče, ker je, mislim, nemogoče. Za Slovenca, mi smo imeli 5 vhodov, če je bil zelo dober mesec na teden, tako manjših. Ko sem pa govoril s temi prijatelji tam z Dubaja ali pa z Kitajske, ali pa to so imeli pa to po 5-10 vhodov na dan. Ne? In so, tam so imeli samo človeka, ki je bil za tester zadolžen in samo, ki avto prišel, je priklopil avto in diagnosticiral napake. Oni nikoli filtra volemi, ki pri nas je mogel vse delati. Ne? In kaj tak prišel tja, je vedel skoraj več inštruktor, ne? Ker je imel sranja in kup za rešenje. Ja, on je imel že kul patologije. Ne? In fantje so res rasturali tam, da bi rangirali, do kjerega mesta sem prišel, en zadnji let sem bil tret skupno kot tako, z vsemi točkami, ampak da bi pa prišel, da bi pa prav zmagal, kdaj pa ne moreš. No se, ampak hočemo povedati, da je to že velik dosežek, če sploh prideš do tega nivoja tekmovanja. Ne? Ja, ja. No, samo on je bil v generalni tretji. Ne? No se, ja, lej. In to je sem jaz se pa lahko zdaj anekdoto povem. Ajde, dej. In jaz se pa spomnim, da je iz Avto Triglava prišla PR sporočilo, ne, Ferrarijev mehankar, naš Matej Zajec, tretji na svetu, ne. Tako, ena štirvrstično, pa ena izjava, taka dosti suhoparna, meni se zdi, da je bilo direktorja, sploh ne vem, če je bila tvoja in tako jaz gledam, sem rekel. To je bila še včasih, ko sva jaz pa Jure delala kot avtomobilska novinarja v sklopu portala siol.net. In se jaz tako s takratnim urednikom, Mihatom, ne, tako pa spogledal, sem rekel, pa ti isto misliš, kaj jaz, ne. Pa jaz... To je velika novica. To je velika novica. Jo, enega mladega fanta, ki je v Maranelu prišel med top 3, ne, da gremo narediti. In ne bom nič več naprej povedal, samo jaz se spomnim, ko sem prišel, ko smo bili mi dogovorjeni, da jaz pridem tja zgodbo narediti. Stopam noto, to delavnica, ne, ki je Matej tako slikovito opisal. Ne. To je bila že druga, pa mi smo ja. Se vmes preselili. Ja. To je bila že druga, ja. In... tako pogledam in skoderija je bila na dvigalu. Tako model popolnoma suverena, veš. Tako gleda, cak, cak, levo, desno, midva si dal roko, jaz tako rečem, fa. Kako, ne? In pa sva zgodba naredila. Čakaj, kaj, kako? Dej, jaz si, nisi dal dobro povedal. Kaj, dej ti reš, pa, Matej? Ne, povej, se je napisal veliko. Absolutno me je fasciniralo, da en mlad, tako mlad človek iz Slovenije... A ja, to, okay. Jaz sem, z njimi bilo jasno, ker sem pogledal skoterijo, pa se rekel, kako, kaj, kako, popraviti. Ne, on ima že vse sneto, da veš, ko sva midva sva šla tako straight to the point, da veš, on meni razlaga, cak, cak, cak. Jaz sem imel scenarij napisan, kaj sem ti mogel pokazati. No, vidiš, ja. In jaz sem jo tako, veš, k mene ne postiš lih tako brez pod vprašanja, veš. Ampak tako, ko sem v dela gledal, pa one rokavice, ki na sebi, pa pol, ko sva gledala, pa suhi karter, pa ta karter, pa one kar, je skor tako, fuck. Ja, fasciniran si bil tudi nad kontekstom, se razumem. Ja, pa veš. Pa nekaj ne pričakuješ mogoče, kaj boš videl, pa kaj še to zračunaš skupaj z leti. Mi gre, da jaz, ko sem zaslon gledam, kaj imamo od Sotes bija dražba, zdaj gre en 288 GTO, a je to. 512 BMW. Ne, pardon, ja. Gledamo dražbe avtomobilov. Ja, pardon. In si valjda fasciniran na tem, ker vidiš, sploh ko vidiš, da to je mlad fant v svetovni špici, ki prije do šraufanja Ferrarijev. Se jaz sem takrat prvič v življenju, ko sem zate slišal, takrat, ki je Jure Članek naredil. In od takrat naprej sem bil vedno nekje v zadju v glavi, ko sem kakšnega Ferrarija videl na ulici, da sem vedno še tebe nekako zraven poštel. Sem si mislil, aha, mi imamo enega, ki šraufa, pa je med najboljšimi. A pa je ta Članek je naredil? Ja. Mislim, zelo lep članek je naredil, zelo se je potrudil, takrat je stopil ta članek ven. Vem, da je bil tu 24 ur, takrat pri meni pa vse, ampak je bilo, ti se je bilo bolj za dnevnik. Ne? Kle se je pa res potrudil in še zadnji sem ga nekaj iskal in ga ni več gor. Ali a ga res ne je več? To možen. Mah, spoh ne bom, ko sem vam slabe vole. Občutek je pa tak, no, ko greš po takmu članku domov, se sam napiše. Ne? A veš, jaz sem bil tako iskreno ponosen, sem rekel, mi imamo fanta, ki pride v Maranelo, ne. Pa še tu sva se pogovarjala, ne, ko me on meni razlagal. Jaz takrat nisem še nobenega Ferrarija vozil, on jih je pa še rekel, da je.
Veš, magnetijo, pa jaz sem rekel, da je divno račno mi pokle. Oni mu, lej, tu ne bom prizor pozabil, veš, Matej, tako lepo uri, uni Maranello, sračko imel, pa tako. Veš, jaz tako izpod skuderije pogledam proti steni in je bil gor račno, od monopoint ključ za centralen. To je bila osnovna fotka, ja. Ne? Ja. Sem rekel, da je tu mi pokaž malo, veš, in ja. Jaz sem šel ponosen, domov sem rekel, lej, ne moram verjeti, pa še tako, ko smo se pogovarjali, ne, ta servis je tudi zelo hitro, zelo znan ratov, ne, če se jaz, ste imeli kar ime, ne? Mislim, ja, sej, itak smo imeli celo jugo, smo imeli čest takrat še, kaj pač toliko veliko regijo smo pobirali, je bilo, ja, sej dela je bilo skozi dosno. Ej, zdaj, ko ni več uradnega servisa v Ljubljani, kdo pa na Balkanu to pokriva, Hrvaška, Srbija, kako je s tem? Noben pokriva, več na mene kliče, ampak jaz pa ne moram vseh pobrati, ne. Ok, ampak kaj, če imaš avto v garanciji? Samo uraden servis, se pravi Udine, pa Avstrija ali pa pol Nemčije, ne. Aha, ok, ja. Zanimivo. Dej, gremo naprej po tej časovnici. Ok, zdaj si naredil par teh tečajev, pa bil se na tekmovanju. Kaj se pol dogaja? Pol se pa dogaja to, da počas se je tukaj v Ljubljani to začel malo sesuvati, ja, sistem. In ta prvo smo zgubili prodajo avto, ne. Če že ni bilo takrat, ko so bila midva... Takrat je bilo že konc. Je bilo že konc, ja. Jaz sem rekel, jaz bom ustrajal, dokler bom imel tečaje, pa dokler bojo investiralo mene, kar se... Servis je še nekaj časa bil. Ja, servis je bil, no. Fanti, mislim, Damjan Vuk je takrat dosti vlagal v mene, no, tako bi rekel, je bil kar ponosen na vse to. Pa še danes, ko se pogovarjava, je bil pri meni, pa sva istiga mnenja, tako kot je bilo takrat. Direktor Auto Triglava. Direktor, ja. V bistvu oni so me naredili, no, tako rekel. In sem jim ful hvaležen za vse in tudi, ko sem šel, pridemo še do tega, sem mu se zahvalil po vse in mu rekel, brez te ekipe, ki je bila gor v pisarnah, pa teh direktorjev, pa poddirektorjev ne bi sploh prišel do tega v življenju, da bi me izklasali, ne, ker pač je treba vložiti v to. Ne. Pol se je pa to začel malo sesuvati, jaz sem dobil še en projekt, en del je tamle noter. Čakaj, pridemo že, ja. Zadeva se je pol začela končvati, in vmes sem že neke druge stvari tudi upravljal, kle v Triglavu. Pa smo pa dobili nek projekt Ferrari 330, letnik 64, restauracija. Ja. Kje ste ga dobili? Tukaj? Slovenski? Ne, hrvaški. Jaz sem imel eno dobro stranko, sem pedenil tako v tem smislu, da sem uskrbel za vozen park. On je imel dve hale avtomobilov, tako res na nivoju limitiranih. In jaz sem bil njegov oseben mehanik, ko sem hodil k njemu dol vsak let servise nares, ker ima toliko avto, da jih ni mogel pripeljati vsak. Naredil je pa tako nič kilometrov z njim, ampak on je hotel vsak let servis. Ne. Tako da takrat je pol on mene poslal v Zagreb gledati ta avto in je bil tako cel, ampak str, ne. Vse je bilo razporen, ampak vozen avto, ampak flikan tako iz vrat na vrata se je videl, da pač bo to vse že bogo, ampak lep. Mi smo mu ga tako malo na hiter zrihtali, da je bil za pogledat in njega je to motil, da je avto kadil, pa da je imel zmer polno olja od spodaj po hali, ki je imel tam res noc, ki si prišel, je imel v steklu in copatke. Uh-huh. In do vsazga avta si se sprehodil v copatih in tako res na nivoju. Pa danes še obstaja ta hala? Hale sigurno obstaja, mislim pa, da je razprodal vse, zdaj se nisva ene pol leta slišala, je pa vse razprodal, kar je imel. No. Lahko samo kratek intermeca, a Žihar poveš, ne vem, kakšni avtomobili so bili v tej hali, kaj je bilo tukaj? Ja, poleg vseh Rolls-Royceov, ki je imel, pa Porscheov, pa vsega tega je imel, recimo takrat, ko sta skuderije vam prišle, je bila ena limitirana in to je bila 16M Cabrio. To je bilo 500 kosov narejenih in je naročil on v B, se pravi, navadno. V B, navadno in uno. Ne? In to sta šlo v B naenkrat dol k njemu. Imel je tudi dve Alfe 8C Cabrio in navadno. Marija. Zdaj po 1 800 000 €. In se spomnim, ko sem k njemu prišel, je rekel,
kjer avto boš, ker smo se mogli do ene delavnice odpeljati. Ne. In tako je bilo treba razvoziti avte, tja oni najel neko delavnico in smo tam pač šraufali. Ja, sem zmer zbral, zmer čakala 8C kabrio z odprtim krovom in rekel, zeko uživaj. In to smo se solali. Zeko uživaj. To je bilo dobro. No. In pol smo to porihtali, pa imel je še skeletija, imel je limitiranega quattroporte, pol sem pol je kupil 355 z omes, ki so bili malo moderni spet, pa testaroso sem ozrihtal. Testarose so zdaj moderne spet, rad. Ja, takrat, ko je on kupil, so bile tako pocen, zato je pa kupil, ne. Če so lepo 40-50 ja, jurjev. Noben jo ni maral, danes bi se pa pol folka... Reči, sam zaradi unih bokov. Ej, ta sam... testarosa je ratala popularna zdaj tudi zaradi Instagrama pa družbenih ja. Mrežij. Zato, ker je, to je vizualno tako upadljiv avto, pa tako sede, da brez veze, no. Ja. Pa tako lepo se dere. Ja. Ja. Ja, ej, povej naprej, prost. Čaj, sem se prekinil. Sam še eno hitro vprašanje. A ti F40 si pelo kdaj? Ne. To je pa, bi pa se tresel do njega, da bi se pelil. Ja, vsi. Ja. To mi je pa tako še nedokončana želja, ki jo moram uresničiti. Sem pa Encota vozil. A res? Ja, od tega Slovenca. A ja, servis. Loris Požar. Ja, on ga je imel in sem mu delal Encota, to je bilo tudi hecen. Jaz sem se tudi pelil s tem avtom, me je on pelil. Dej povej. No, v glavnem s temu smo rihtali te avte in je ta avto pol pršel do nas. In je rekel, dajmo samo motor obnoviti, ne? Ker je oležer, bač, bil je matran. In ko smo mi motor ven potegnal, se spomnim, da sem ga pelil tja v en del, ker je pralnica in smo uprali tisti vmes, ki je dolje bilo pa to in to se je kar barvalo, ušla, kabli so pokali, staro je bilo. Ne? In bolj sem jaz to gledal, sem rekel, kaj ne zdaj, da bomo motor obnovili in bo lep in mi bomo zdaj ta lep motor dali v to staro školko, ki so se luš in ni to, ne. Ni nedokončana zgodba. In si ga prepričal? Ne, nisem ga hotel prepričati, ampak nisem mogel čez sebe iti, kako bomo to spoh spalali, zapakirali, da bo to pil vodo, ne, ker menjalnik je stare bil scan. Da ne, a bomo vse, kje bo tisti stop, ko bomo rekli, ponavljate stop pri denarju, kle pa ni bil problem denar. In gospod pride in prav, pa Matej, v čemu je problem? Pa tam pokaže na novega Grandcheru, ki je bil zraven prekaj, naredite mi, da avto zgleda tako kot ta, kaj nov. Ta je problem. To je tako, kot bi jaz rekel, boš mesni burek ali bo sirov, ne? Zdaj le, ni težava. In tam si dobil zeleno luč. Prav, bo, mislim, pa smo mogli to mi glave skupiti, kako bomo to spoh spalali, ne? In to je bilo pa pol 10 let življenja, men vzeli po mojem, se bom prej stegnil zaradi tega, ker živcev je bilo pa to. A si moral ti pol tudi najdeti, mislim, kam sploh greš iskati, što moraš to stvari na nov naročiti? To je to. Verjetno, kaj narest? Z Martinom sva, Martina sem, jaz sem se vmešil poškodil, sem si roko zlomil, Martinom sva rekla, le ti boš motorne dele zrihtal, ker si bolj za motorje pa to, jaz bom pa te lepotne stvari naredil. Ne? Sva si nekako določila in motor smo ven ruknali, on je to se že ostavil. Ne? On, ki je hotel glave dol potegan, niso šle. Ne? Ker ne grejo, nimaš pa izkušen, zakaj ne grejo, ker prvič to delaš. Ne? In avto smo podrli, pa sem se zlomil roko, sem šel na bolniško, Martin je mogel sam avto podreti do konca, da smo ga spravili na ličarijo, kleparijo in tako dalje. Ko sem prišel nazaj, no, pol se pa to ostal, ne. Pol je pa to problem. Za problemom vidiš, da v Sloveniji ni bilo, ali pa smo imeli tako smolo, da niso bili zmožni kar narediti tak motor, zato ker ga noben nikoli ni naredil. Ne. In itak rečeš, ok, zdaj bo to že en riziko več, ko ne veš, kaj boš, ne, ali bo to spalalno na bok, le so pa velike cifre v igri. Ne. Je pa res, da po mojem redko dobiš v življenju priložnost, da imaš kar nov limit, budget pri eno takom projektu. Vsak prav, koliko bo to stalo, ne. Kle ni bilo problem. Koliko stane, samo da zgleda. In da bo narejeno. S tem si imel še malo več
odgovornost. Tako. Ej, koliko pa ti v bistvu sploh te Ferrarijevi kanali uradni pomagajo pri taki obnovi? A veš, recimo, če bi dobil neko 911 za obnovo ali pa 956 ali pa... To narediš. A veš, to narediš prek njihovih heritage katalogov. Pa da to, ti ne? Povem odgovor, kaj so nam iz Maranela rekli. Vas kar naročimo na, na Ferrari Classic v čakalno vrsto in to je to. To je bil support. Predajte nam vozilo, mi ga bomo pa zrihtali. Aha, kaj, oni takrat, to hoče, bomo ga zrihtali. In bi avto postavili v vrsto in kaj bi oni rekli, bi avto peljali. Te samo te firmi bil pol, ki jih restaurirajo za njih. In je res na nivoju... Sam cifra je pa verjetno krat tri. Kaj? Ja, sam je izdelk res... Kanov. Ja, kanov, ampak imajo izkušnje, ne, s tem. Oni imajo, njim fabrika stoji za tem, da naredijo te kose, tih pa ne moreš dobiti. Ne. Se pravi, ne pustijo pa tega outsourcati tudi po uradnih servisih, ne? Tudi preko uradnega servisa nismo mogli naročiti kosov, da bi rekel, tako, kaj jih recimo za kjerkoli novejši avto. Pač greš tja, daš asijo, naročijo. Ja. Ne, in... Tam je pa vse, to stare mesenge, ovo... Vse. Kaj pa čakalne dobe? Dolge. Mislim, da ne vem, da je bilo 2 leti ali nekaj tazga. Da sploh pride v projekt. In pol, že to je bil problem, ker ta avto spet ni bil modelno toliko vreden, da bi rekel, da se to ful splača, ne? Pa da rab tako obravnava. Ja, rabu bi jo, samo je problem, ker je... Če bi to imel nek drug model, ker je res vreden, ta pa ne bo dosegal nekih milijonskih cifr, ne. In potem sem bil prepuščen samo o sebi, ne. In pa internetu. In kaj bo pa pol prebojni trenutek, da je projekt zlaufil? Ja, motor smo iskali, Igor je bil itak na tapeti, z Igorjem so se pojtali vozila, on je iskal kontakte, ki zna italijansk po vse in to sva pol prišla lih do teh, ki restaurirajo, ne. In Igor, glede na to, kako on govori, pa kako ga imajo vsi radi, ne, je tudi tam dobre veze na pletu in sta blazun mu že čist na ti, ne. In na konc smo dobili človeka, ki je naredil motor. Mi smo ga poslali v Italijo. Tip je naredil motor, ki dela tudi za njih. Določene dele, ki jih nismo mogli najdati nikjer po Angliji. V Angliji imamo ogromen tega. Anglija so oni naredili. Za bolane cifre so bile to. In na konc smo prišli do tega, da ko smo avto mi sestavili, da tam, ko smo ga lahko, smo mogli mi avto posleči vsem k njim, da so dodelali stvari, ki jih tukaj ni bilo možno narestane. In če si hotel to letvice imeti na nekem nivoju, da niso bile to vse zgrižene, si pač so mogli nove narest. Jaz sem iskal tipa, da mi je odlil kljuko, ker mi je notranja kljuka bila iz tega, ko so z te material, ki je s avtomobilčki, no, ki se nada ne lepati, ne, nič. Tako je. Med njim. Alumini, kaj? Ne, ta odpaden material je, no. Se ne vem. Pozabil. In svašta smo delali. Jaz sem po celi Sloveniji hodil iskal ljudi, ki bi lahko to pa to naredil. Iskal si, ne vem, za Porsche ti poklikaš in dobiš škatlo in zložiš ven in si srečen. In to je Nemcija. A veš, tukaj si pa dobil, če si imel srečo, malo boljši stikal za 2000 evrov na netu, če ga je imel še kdo, ki je bil malo manj upraskan kot tvoj. Ej, kaj pa je bil del, ki te najbolj sezulo? Kaj se ti zdi, da je bilo ob tej obnovi uno, ki je bilo najdražji, ki si rekel, pa sej ne mora biti tudi tako? Puh, a imaš v glavi, kaj drugo. Ta zdi? Motor je, mislim, da je pršel takrat 50 evrov, da sem ga zrihtal. In obnova tega? Kjer motor je to, prosti? V12, še na Fargazer je čistko. Vse... Obstaja kje fotka tega avta, oziroma če smeš pokazati? Prodaja se zdaj, le mislim, da še na mobil DE. Jaz ga nimam, ker sem telefon vmes. Te bomo se potrudili, pa ga bomo poiskali. Če ne, bom pa poslal. In ta obnova je bil že na nek način začetek konca tvojega sodelovanja, oziroma tvoje poti? Ja, jaz sem rekel, takrat ta avto sestavim, pol pa grem, pol imam pa dost. Ne. Ker... Jaz sem se tudi dobro zmenil, da sem imel ta projekt 100% na sebi in sem pršel, Primož me takrat tudi to omogočil. Je rekel, lej, ti prid tudi ob 6 zjutraj, lahko pa greš ob 2 domov, ne? Pač 8 ur naredi, kadarkoli in to je to. In jaz sem bil zelo, imel sem službo na avto, sem lahko hodil po rezervne dele. Uh-huh. Jaz sem mogel ta projekt speljati. Vsem je že malo voda v grlu tekla, ker je to toliko časa se vlekli, 3 leta pa pol smo ga delali. In je bil že to problem, da že malo bilo tako, ne, predolgo se skupi. Že malo slabe volje. Ja, in na koncu sem rekel, lej,
če ne bomo to zagrabili pa naredili, bo to res štala. Ne? Je bil pa to res težek, težek projekt. Bi se ga danes lotil čist drugačno. Bi več zunanjih izvajalcev stojine, spelo in bi bila ta zadeva dosti hiter fertik. Ker ne moreš vse sam naresti na nivoju. No? Pač nimaš, mogo bi imeti res delavnico, ki se samo z oldtimer rekvarja, da imaš vse take... Za peskat ni bilo problem, smo kle pri teh fantih z Novega mesta, blast tehnike naredil, takrat se super. Vse smo se zmenili, super ljudi sem spoznal, super zunanje izvajalce za naprej, za karkol. Ogromen ljudi je delal na tem projektu, sam ni pa to spet, težko je, ker delov ni. Ne? A veš, spoh ni to nek bava, pa tudi marskašem bo poslušal, ko obnavlja oldtimer, je pa ni to zdaj, a veš, pač avto ka avto, sam če pa ti nimaš kaj kupiti novega, ne. Ne vem, števc moraš tudi obnoviti, da zgleda kanov, ne moreš ga samo zdreti, pa s cunca obrisati, pa pač ga more obnoviti in jaz v Sloveniji nisem najdel firme, ki bi obnavljala števce. V Italiji je bila ena in so naredili števce nove, obnovljene s kazalci, in to so bile cifre tako res zosestne. Ja, ni tako kot zanč, ki sva bila Sašo na bulih v Hanovru, ki je bil... To, no, vidiš, to je bila kar kataloška številka, so imel, ja. Si mu razstavljen v vse, od Radka pa do števcev do... Od, ne vem, diferencijala, vse, ne. Ti ga lahko zmečeš skup, pa rečeš, lej, števcev nisem dobil, pač bojo obledeli, tega nismo dobili, bomo tako naredili, na tole ne bomo tako, pa bomo malo pokromali, pa tako, sanče si pa ti hotel to original, da zgleda. Dobro, da smo imeli internet pa Google, da smo to pregledali, teh slik, kako pa vsak je imel malo drugač motor, pa tam je imel tako, pa on je imel to. Imel je na konc še te servo bobne imel take posebne, res hudo so zgledali in so bili v škatli, ne. In imel je ne originalne gor in zato, ker so bili uni za obit, ki se avto ni vstavil in je prejšen lesnik dal druge gor, ne. In na koncu to mora iti gor in smo tiste bobne obnali in sem dobil marbrane nek z interneta, da smo to obnovili, da smo speskali, da smo sostavili, a bo to sploh delali. Ne? In na koncu vse delali na avtu. Overdrive je imel še un, veš, ker sem imel štir prestaje, pa si po klopu in se je to pelo. Vse tudi to je delo, ki smo dali zrihtati v Italijo. Kosi so problem, samo kosi so problem. Ej, kako pa zgleda pole reakcija človeka, ko dobi tak avto obnovljen? Mislim, reakcija človeka predvsem, ko ima vse. Mi da sem imela tak poseben odnos in on je to, če danes nazaj gledam, mi je dal kot tako nek... Izziv? Izziv, tukaj imaš pa se igrej, ne. Da njemu več pomenili to, da je tebi do izliku krpa? Njemu je po mojem več pomenili to, ko je dobival slike, pa ko sva bila mi do na vezi, ko ga je hajpal to, kako avto se sestavlja, kakor pa sam izdelk na konc, ko ga je dobil. Ne? To je tipičen primer, da je pot pomembnejša od cilja. Ne? Ja, in kada bi, ne vem, tata rekel, lej, sestav mi avto, pa je to, veš, in tako izkušnjo imaš pa redko v življenju. Ne? On je v bistvu bolj restauriral tebe, kakor svoj avto. Po mojem bolj mene na preizkušnjo dal, bom to zmožen, narest, ali se bom pa zjokal, ne. Pa si z njim pa še kdaj sodeloval? Ja, mi da so zelo v redu. Tudi pol, ko sem že na privat šel, sem v hodu še dol rihtati te avte, ki je imel. Zdaj se mora, pa ja, moram ga malo poklicati, da vidim. Pol leta se nisva slišala. Šit, meni non stop sem po glavi hod. A čem vprašati? Ne bi vprašal, a čem vprašati? Ej, a Matej Zajc vzame kakšnega vajenca še v delavnico? Imam teh ponud, pa ampak najrač sem sam. Mislim, ta dolenca malo bolj v krogu. Lahko prideš, kadar hočeš, lahko pridete vsi. Čakaj, ne, nasploh pridemo mi do tega, kaj je on zdaj. A veš, tako da, daj povej, kva se pol dogaja? Ja, pol smo mi ta avto zaključili in smo mu ga osebno dol peljali. Vmes je bil še v Italiji, ne, in koliko časa, ki so še rihtali neke stvari, ki jih jaz nisem mogel. Pa smo ga pa peljali dol, izdali in takrat je tudi meni, kam vam padel. Zdaj pa to, zdaj pa upam, da to. Sam takrat si se pa počutil, ko res Ferrari v mehankar, ne? Ja, sam je bilo težko, no. Res je bilo. Ej, in pol, ti si šel z avto Triglava še preden so oni ugasnili servis tam? Ali so časno? Oni Maseratija so še imeli, mislim, da 2 leti pol. Ferrarija so pa že takrat, ko sem jaz ta avto zaključil, bil že servisa tudi ne bilo. In ti si rekel, čau ragaci in šel na svoje. Ja, jaz sem šel tako, jaz sem šel z rezervo, jaz nisem imel takrat. Mene že folk malo klico, ki ni bilo kam avto pelati, oni so zaključili že s tem Ferrari servisom. Se je še kaj naredil, no, kakšnim tem poznanim, kaj je bilo. Bilo je pa že tako tudi pač konc, ne. In jaz sem pač rekel, kaj je bil problem? Problem je bilo meni se v Ljubljano voziti vsak dan, ne. Ta gužba pa to meni
nažreš se in jaz sem rekel skozi. Ko bom pa enkrat nekaj dosegel, bom pa doma. Ne? In to sem skozi imel in na koncu, takrat, ko sem jaz šel, sem rekel tako, če bom zaslužil, da plačam državi tisto, kar je cesarjevo, pa da mi še nekaj ustane, ker res, da nisem jaz neke dobre plače, kle na Triglavu, sem rekel, toliko bom že naredil, pa tudi če kakšen mesec manj, bo to to redil. Ne? Na kak 50 evrov na dan tist čas si mogel narediti, da si na konce pokril, da si plačal davke, ovo ono. In jaz sem takrat že po podanski SP štartov, pa delavnica ni, delavnica je bila mehna, veš, to je tako. In pa sem pa samo v polni SP v Brnu in takrat se spomnim, doma sem imel Maserati Ghiblija od kolega, razstavljenega, ki sem mu ga obnavljal. Ki je rekel, dej, boš ti to meni naredil, pa bom pa tretji in tis avto sem imel pol, v bistvu denarja pa nisem imel nekaj, ne, da bi, je bilo kar tako, v mesec si bil tudi dosti frej, ampak z enim dvigalom uživaš, no, ker tako je bilo, avto je prišel pondel, ki si ga popisal, si izpustil olje ven, pa si imel pa čas, da si šel drug dan na Triglav po material, ker material sem pa še pri njih nabavljal, ki so imeli še opcije in užival sem, no. Tako, en avto na teden si naredil, pa si se imel fajn, pa tudi na konc meseca s tisto plačo, ki sem jo tam dobu zaslužil. Ne. Uh-huh. In to je bilo takrat lehalega F40. Kakšna cena bo? In tako je bilo na začetku, pol je bilo pa to vsak let bolj. Ne. Ej, stop, da gremo probat v Gant. Za vse tiste, ki poslušate, pa ne gledate, odzadi na naši televiziji se vrti dražba. Dajmo se hitro cene povemo, ko bo zdaj že izklicno. Ajde, jaz rečem 2 milijona 700. 3 milijona 200. 300. Jure? 350. Ja, dobro. milijon 500, milijon 600, milijon 700. Milijon 700. Milijon 800. Milijon 900. 2 milijona 100, 2 200. Čakaj, to je izklicno. Ne, to ni izklicno. 2 600. 2 milijona 600. 2.800, jaz sem že zgubil. 2.800. Drugač pa 1990 letnik Ferrari F40. No, 3. 3. 3 prvič. 3 drugič. Ne, se to se bo zdaj malo vlekal, tako da se lahko pogovarjamo. 300. Ti si rekel 3 milijone 100. Ne, jaz sem rekel 300. A jaz pa 3. A obrnemo eno kamero tja. Zdaj le bo... Ne, se jaz snemam pokrivca, ej. Da pa še to zadanem... Jaz bom dal noter v... 3.200. To dobro, ljudje, 90 letnike, no, vsej. E, kaj bi bilo na temu za popraviti? Tukaj bi kar kaj najdel, da bi bilo, da bi bil čim dalj pri men. Blekaj, vrnili so nazaj, na 3 milijone. Zmoto se je. En se je spotaknil, nekdo je rekel. Eden je tabelco dvignil, pa Švica začel. Kam smo prišli, te avti so bili po nekdo je perno, 700 jurjev takrat, kaj ja, tako. Ja. Ja. Mogoče sam še, če stopimo še spet en korak nazaj naredimo, ker si ti na tistem tekmovanju, ne preračunal v točkah, dosegu tretje mesto, se mi zdi, da si mi enkrat razlagal, da so se ti začela odpira vrata odpirati tudi drugod po svetu, da so te povabili kam, Kitajsko, Abu Dhabi, kaj, da si imel možnosti prešaltati še v kakšno drugo državo, da si bil iskana roba, no tako. Za 3 milijone je šel, sorry. Evo, smo bili kar blizu. Ja, jaz sem rekel 300, 350. Ja, dobro. Jaz sem 2.700. Dobre, mislim, sem jaz zmagal. Moj zadel. Nimamo ga klet, tako da. Ja. Kva je bilo pol? Ja, si imel možnosti, no? To sem hotel reči, pa si ustal doma. Ja, no? Kaj si delal te tečaje, si dobil tak pasport, Ferrari pasport. In to noter so bili vpisani vsi te tečaje, ki si jih naredil, ne vem, trening za ta pa ta model. A imaš spravljenega, valjda, da imaš? Imam spravljenega, nisem ga pa sal prinesel. Ne čud ga. Tako da s tistim pasportom ti, ki prošno pišeš na kjerkoli servisu na svetu, pač to prevlada. Ne. In s tem imaš odprt, večem, išče se zmer ljudje, ki znajo. Kolega, mislim, en iz tam iz tečaja me je vabil, ki smo se tam spoznali, rekel, priti men, bomo v Miami, rabimo takoj. Ne. Pač boš najdu flat, boš dol živo, boš delal, ni problem. V Abu Dhabi, ki smo bili, je tudi rekel, če rabo službo, jo imaš takoj, ne. Sam meni ni to, mes sem za pečkar, ne.
ti si reč doma, pa en stojal za avto. Tako. Dvigaš, spuščaš, pa imaš svoj timing. Sorry, ampak jaz, če bi imel Ferrari, pasaš. Jaz bi tako hodil z njim okrog, tako. Ja, pa za, mislim. Tako bi ga kazal. Vse bi ga imel vsak, če bi šel po tej poti. Srečno moraš imeti, Damjan je zaslužen, ki me je telefonsko dvignil, pa rekel, jaz pa imam enega, ne, vsekam ga. Ja. Čaka, pri kiji pa nadajo pasuš. Sam se mislim, da imaš tudi za Mercedes, za, vse imaš posodno neka tekmovanja, ne so, ne. Veš kaj mi skozi po glavi to truji, ne? To, kar si ti rekel, ne? A veš, in to je tudi mogoče en med klic na to, kam mi gremo z mladimi pa s tem šolanjem. Ne? A veš, jaz tako doskrat se vprašam, na biotehniški fakulteti si mogel ful enih stvari se naučiti tako, na pamet, ne? A veš? Uh-huh. Ampak bolj kot gledam v tujino, ne, pa bolj kot poslušam tvojo zgodbo, pa še kakšno, ne, pa tudi, ne vem, spomenimo se sprejemnih izpitov Roberta Lešnika v Ljubljani ali pa od Dana, ne? Uh-huh. A veš, lej, če človeka veseliš ravfati, dajmo mi nazaj v šole vrniti ta odnos vajenc, profesor. Mi rabimo take, ki so Igor. Pa, veš, Igor, jaz smo danes tudi že tokrat omenili, lej, jaz vam iskreno povem, ne, pa tudi ti si rekel. A veš, ko Igor začne, jaz se spomnim domače predstavitve od Fiata 500, se spomniš? Jaz sem bil v prvi vrsti. Jaz tudi. A veš, kad človek razlaga, pa vidiš, wow, ne, ka bi ga lahko poslušal, ka bi ga lahko poslušal. Še 3 ure, pa bi rekel, lej, zdaj pa vem to, pa mi je bolj jasno une stvari, pa mi je bolj jasno. Drugo, kot če ti imaš ti eno prezentacijo, pa ti tam namečejo kilovatne ure, kojne. Vse, potem je tudi ta šolski center cvetel, ne. Oni so tudi, mislim, ka Igorja posluša še itak že tako si, te zna pomiriti že vse, se kar tako malo. Ja, točno to. Dober predstav in velik ve in tudi po svoje pove, a ne, in pač res, brez njega, Bineta, pa še kakšnih, ki so bili takrat. Vsak je zaslužen za en košček, ki se zgradi s tem. Ne? In tudi država bi mogla malo več na tem narediti, da te mlade fante, ki imajo želje, pa ki bi delali, lej, šraufi, tudi dnevni, ne rab, veš nič, bomo mi plačali tiste dajatve prvih 2 let, tok, da se dvigneš. Ne, pri nas je pa lih obraten, te pa hoče zatreta. Ne? In to je tist, ki me mod mogoče, ki bi mogel več v tem mlade, ker talentov je pohan. Sam pustiti mora, mar skašen, že zaradi birokracije ne upa iti na svoje. Ne? A veš, ja, in pa tudi pogum zgubiš. Dobesedno, zna stvari pa ga že ubijajo s papiri. No? Mm. A veš, in tle so te stvari, ki bi mogle biti čez prste. Lej, tudi ta Krapovič je začel v garaži. Tudi vsi so, ki so uspešni, so nek mogli začeti. Ne moreš ti kar kupiti hale, pa kar, a veš. Ja, velike stvari se vedno zgodijo iz mehnih, tako, ne? Delej, tokle boš dal na mesec, koš pa tok večji boš dal pa tok več, a ne? In takrat boš pol tisna, zdaj, koš pa 20-30 zaposlo, bo pa tudi se vse to povrnila, ne? In mogel bi res več v te mlade vlagati, pa jih preusmeriti v, sploh v te poklice, ker dejstvo danes pol jih ne ve, za kva bojo, ne? In če mu daš ti neke take točke, da pa to hudo, ne, da bi pa tudi on mogoče take avte delal, ali kakorkoli, mu daš malo motivacije za naprej. Ne. Jaz pač nisem vedel, kje se bo moja pot končala, ampak če si imel rad avte, če si rad to počel, lej, pol te že nese. Sej tudi, če si, ne vem, da prideš na en modelk, pa na en jih šraufaš, pa da obladaš te avte, je tudi to zelo hudo. Ne. Sej so si avti danes hudi, ne, ne rabaš, lej, Ferrari je pač imič, že zaradi imena pa vse, ampak... Ej, to si zdaj dobro povedal. A je vse to sam hype pa šminka, ali kako konkretno se v tvojih očeh razlikuje restaurirati ali pa razstaviti, pa sestaviti en Ferrariov motor, pa en motor klasičnega avtomobila, ne vem, ker se vse vzemo en štirvalnik pri enem običnemu avtu. Kar jaz začnem razmišljati, to, če bom kaj narobe naredil, bo veliko dražje, kakor pa tam, ne. To je ta prva stvar. Drugače pa sproščeno ga sestavaš, pa lej, nimaš kaj, greš v to, moraš iti. Vse, Kia je bila težja, ne, na začetku, ko si pač mogel to sestaviti. Na koncu ne razlikuje. Če greš po protokolih, pa če imaš originalen material, ki veš, da je isti, ki je bil noter, mora to zadeva špilati, ne. Mhm. E, kako pa danes gleda tvoje delavnice? Ja, lih to samo odreči. Daj gremo od tega Giblija naprej zdaj malo.
Ja, delavnica je še vse mehna, ena mehna dnevnica je spravam tako, noter mi dobra muska špila, spuščeno je noter, no tako, mehno, cort, premehno za to, kar bi mogel, kar za zahteve kličejo, zato ker dela bi bilo neomejene. Se to, kakšne so zahteve, kaj dobiš vse not? Ja, prvič je to, da je premalo prostora za avte zlagati. Jaz bi rabil 3 dvigala, pa za 100 avtomobilov prostor, da bi jih lahko parkiral zraven. Največ je to problem, ker ti nekaj razstavaš, ker čakaš kose, si ti 14 dni... Brez dela. Ne brez dela, se imaš en kup stvari. Brez dela na tem avto. Ja, ampak če bi lahko to imel, bi bilo dost lažje, ampak se kar malo tepam tega. No. Ker, koliko smo se prej pogovarjali, zdaj mi je še lušten, pa si lahko vzamem čas. Za sebe. Tako, ko imaš pa enkrat še toliko več problemov, je pa res problem. No. In že vsak let je težje. Ne. Enkrat bo treba korak naprej narediti, pa iti na večjo zadevo, sam pol bo pa tudi drugače delal. Ne. In tega me je malo strah, tako da malo ročno vlečem, pa se malo tepam tega. Si rekel, da tudi nočeš tega stika zgubiti, ker dokler si ti hands on, ja. Pa si tam vsak dan, pa res gre vse skozi tebe, je to drugače, pa če imaš enkrat večjo ekipo, imaš pa pol tudi ti kot, bom rekel, vođa puta, druge zadolžitve, ne, ker te tudi vse pogosteje, si mislim, potegnejo stran od avta, ja. Ne? Pa tak sem, da trikrat preverim vsako stvar, no to imam kar malo fobijo, da mora biti res vse, tudi ko gre avto ven, greš enkrat čez tiste sklope, ne? Mogoče mi je tudi strah, ko si sam, ali šofer mi še vsem nek zaledje kapitala odzadi, kle si pa pač sam in če boš naredil neko drago napako, boš pač mogel pokriti. Ne? In... Je škoda tvoja, ne? Ja, in zato si še bolj pazljiv, jaz imam kar telefon in slikam in se mi vse slike teh stvari, da je to poznačen, zategnen, skranjujo in imam tudi vso dokumentacijo, da je to bilo z moje strani narejeno, ne? In če se karkoli zgodi ali pa da bi kdo hotel karkoli namenoma odvit, včraufat, da ne prekle, ti si to naredil. Ne? A je, kakšen je podnos s temi strankami, ne? Ker to so, tako bi človek rekel na prvo žogo, zelo zahtevni ljudje, ali ne, ali se motim? Odvisen. Eni so pa zelo uredeno. Večina jih je kar dost normalnih. Ne? Ni to zdaj, se veš, tudi Ferrari ni po nek stran Pagani, ne. Cifre vse se dobi za normalen naran. Ampak jaz imam srečo tudi to, ko sem toliko mehen, da lahko malo zberam, kaj bom delal, ne. In ne vzamem več. Vsak let manj vzamem vsega. Ne. In če si zbereš neko klientelo, ki se tudi dobro osebno z njimi razumeš, je veliko lažje delati. In tudi oni razumejo določene stvari, ki se naredijo in je lažji pa lepšne. Če pa pobereš dejansko vse, ker moraš to pobrati, ker moraš tudi toliko večje stroške plačati, pa vse, takrat pa zna pol to iti malo na psiho. Ampak če te prav razumem, pa si ti dan s svojimi strankami tako, ka osebni zdravnik sem ne za njih, ampak za njihove avte. Dostkrat se vprašam, da če men, ki ni ok pri zdravju, jaz ne moram v nadeljo poklicati enega doktorja pa reči, da ti, ko imaš pa klele boli, ne, a mi ti prišel pogledati, ali pa prijem do tebe na kavo, pa me još pogledal, ne, ne moram. Ne. Oni pa tebe lahko. Oni pa meni snamejo zaradi tega avta, ne, in to se včasih sem kar jezen za te stvari. Kako... Je avto na konc več vreden, kot pa življenje nekoga, ne, ker, ja, tako je. Kaj imaš trenutno na dvigalu? Trenutno zaključujem projekt 360 Challenge Stradale, ki je bil do volana v vodi in to sem ga delal en let in, kot si prej rekel, ali te kaj strah, ko gre ven, ja me je. Slana ali sladka voda? Sladka. In je kar malo tako, ko bo šel na vleko, bom se še malo odspot vrgu pa pogledal, vse je vse v redu, vse bo spelo, vse. A vemo kaj, oziroma je to slovenski avto? Ali? Ne, avto iz Srbije in tukaj je bilo tudi ogromno enih stvari za rešiti, pa ni avto tako tehnološko, ampak problem je spet, ker določenih delov spoh več ne dobiš za ta avto. Ne? Italijani tukaj se držijo, tukaj je tis rok, ne vem koliko imajo, da pa že za rezervne dele skrbijo, pa rečo nimamo. Nemcko mi čaka, da ga podaljšujte, ja. Pa ko mi čaka, da se vlosijo. V bistvu zanimivo, kar nisem mogel uradno kupiti, centrale za ključe, za alarm, ja. Pa daljinčke. Ni. In kaj narediš? No.
K sreč, pa prego. K sreči imam te dobavitelje, ki delamo z njim. On je že 60 let, s Krojmansom delam z Nizozemci. In on ima že 60 let to servis in so res tako na nivoju in vse. In je preko Stock Locatorja potegnil nek z Amerike, ki je avto ameriški. In je dobil nekmo servisu, ne vem kje. Nekdo je imel to na zalogi, že so prašno škatlo. A res? In so mi poslali. In si skoderal. In je bilo že tako, me je šok, ko sem dobil pakete, bil odprt. Ne? In tudi te kode so bile odprte noter in se rekel, ok, to se že en igral, je to za sistem zaklenil. Mi pa nismo mogli tega popraviti, ker je bil procesor in kolega se je matral s tem, pa je bil nekaj problemov. In sva že čist skoraj obupala, ampak on se še ni dal, on bi še trgal naprej, on bi še lotil tist procesor, gor pa me je pa že malo bil že problem, kako bomo to že čas pa vse skupijo. Ne? In na koncu je rekel, lej, to moramo dobiti novo in ne glede kaj. In sem dobil in sem skoderal in se je odklenil in zaklenil in pržgal in smo bili srečni. In čist ena preprosta stvar, ne? Ker recimo na Porsche naročiš, pride, plačaš in zmonteraš in skoderaš in se peleš. Kle pa to že znanstvena fantastika. Ne? In sam, a misliš, da je to italijanska šlamparija, ali si oni s tem umetno zvišujejo ceno tega, kar je ostalo na trgu? Zato pa ne bom jaz pravi naslov, ker veš, ker Porsche bo naredil vse, da bo obdržal te avte, ki so, pač živi, da ostanejo čim dlje živi Italijani, pa kar malo tako, ne? Oni so veš, naj se to prefiltrira, pa naj ostane. Ja, oni so že takrat, ker za določene 355 recimo, pa ne, Mondiali, pa to so nas kar obrnili na Anglijo, ne? Maranello Classic Parts in se tam se obrnili. Nimamo mi več, le, pač, ni. To je to. In kaj zdaj, kako bomo mi to žgali, ja, ne vem, ne. Ej, jaz ti te prav človek zaprašati, koliko je Ferrari v Sloveniji? Ne vem, takrat neka raziskava je bila delana, niste nekaj delali, bilo še v nekih časopisih. Ne, takrat 30, je bilo ne, 30 mora biti, 64 je bilo, tako no, donsih je pa več, donsih je pa velik. E, ko si lih omenil, jaz en kratek intermec, Angleže pa Ferrari, lih na tej dražbi je bil zadnjič prodan 550 Maranello, ki je dirko v Le Mansu, ki so ga naredili Angleži, se pravi, vzeli so italijansko osnovo, so ga prali v ProDrive. In so naredili GT auto, ki je nastopil 2-4 v Maranello in ga je vozil Colin McRae in je prišel do tretjega mesta in je bil auto prodan za koliko? 7 milijonov 400. Ja, 7 milijonov 400. Ja, se, to so cifre, so hude. No, pa vžgali so ga, veš, so ga prepeljali modr, tako da je pač, ne, niso ga porivali, ne. Ja. Tari, to se, jaz mislim, se, ta TV se je tresel, kaj še let na dvorana. Ej, moro. Veš, kaj imam jaz tudi, moram povedati, ne, ka bo kje rekel, da sem mogoče na začetku pretiraval, ampak Matej je doktor Hausa Ferrari. Ne. Mislim, jaz to sploh na dvom. Jaz tudi mislim, da on zna za 3/4 Ferrari v sekvenco vžiga na pamet povedati. Ne, ne, pri številkah sem pa slab. Se je rekel, da je matematiko imel popravljati. In tudi na zapomnim si teh stvari pozabam, ful stvari pozabam. Pa tako mu rekel, pri novih avtih se zelo malo umikam tudi nazaj, ker jih tudi ne moreš več. Rajš starejše šrafaš. Ja, mislim, da bom, če bom na tem, te velikosti vstol, ko sem, bom pač mogel reči, to je pa to, ne. Do tukaj jemljam. Do tukaj jemljam, več se pa ne grem. Vse to je super stvar, ker si zdaj omenil, veš, Ferrari je zadnje čase kar malo pobudalil s temi hibridi, pa s temi oznakami, z vsema, ne. Tako, a koliko ti, kaj to, ti si v Ferrarih, pa mi povej, koliko ti spremljaš, ker jaz sem se recimo zgubil nekje vmes. Jaz sem se pri Italiji zgubil, jaz zdaj ne, namove. To so šli oni naprej zelo, ampak to je zdaj res instant ratal. Pa tudi problemi so, že zmeri so bili kakšni problemi. Daj povej, prele, ki si parkiral, ne? Si rekel, da si šel obujati od mrtvih enega SF90. Kaj no, bilo? Samo da povem, ja, da ga priklopiš, da ga ne priklopiš več v mrežje, mislim, v tičnico, je že 3 tednih avto mrtv. In pol, prej ti, nimaš ti polnivca, da boš ti 2 akumulatorja dvignil ven, da se bo avto postavil, ne, on se bo zaklenil, v glavnem cela štala je s tem. Čak, pa to govorimo že. Tudi za svojo 12-voltno baterijo. Obe se sprazna, obe se sprazna, in avto je mrtv, ga ne odpreš, vse moraš od začetka iti. Se pravi, moraš prvo ta mal akumulator napovend, ko je ta mal poven, ga ti zbudiš, odpreš, polnivc.
pa če imaš srečo, da ne gre v safe mode, ga preklopiš, pa še tebe ga nafilaš. Ne. Ampak je pa problem. No. A se tudi drugi sistemi podrejo zaradi tega? Ali ja, zakaj je to tako kompliciran? Pri njih se že tako zmer vse podreja. Ne. Pri navadenmu avtu, ne, pa tako, čist banalne zadeve, recimo, velikrat rešiš tak avto, če odklopiš akumulator, pa nazaj daš in se zadeva na nov postav. Uh-huh. To je tako, prvo moraš to narediti. Zatrle ali deliti. Ja. In po en strani je to super, pri teh novih je pa to že problem. Pa vse je natač, vse je... Aha, spelda. Popravi, ja, avto je hud za pogled, avto se pele noro, nad konkurenco, nad vsemi, verjetno samo, ne vem, ne vidim se v tem. Samo je pa to mač komplicirano. Ja. Mislim, to je svetlobna razlika med tvojo. Bi me zanimal, ampak, kot sem rekel, moraš imeti zadej tovarno in to je tist, kar te rešuje, ne. Zjutri jim napišeš mail, dobro jutro, tole in ti imaš nekega svetovalca, ki skrbi za tvoj trg in ti s tem pomagajo. Ne? Ti bi rabil na drugi strani enega Igorja. Ja, Igorja v Italiji, v fabriki. Točno to, ja. Bi to lahko, ker sam, da se nek moraš reči, do sem gremo lahko, pol pa ne gremo več, ker če ne moraš ti kvalitete držati, pa da bo človek zaradi tega razočaran, vsak, ki me pokliče, misle, da bom v SK rešil avto. Ne moraš vse rešiti. Ne? In zmer bolj smo zaklenani s temi novimi avti. In tukaj bo treba reči, ali bomo šli na polno, na uradno, kar je v Sloveniji... Riziko. Riziko. Zaradi visokih cen oziroma zaradi tega je se tudi poslal v servis, ne? Kako ja, prav razumem. Ker je dejansko, oni pravijo, se greš ali pa se ne greš. Ne? In to je po en stran prav. Oni zelo visok standard držijo in ne popuščajo pri teh zdajih. Strogo je, pri njih je po regelcih. Ne? No, ampak če mi se nadaljujem odprej, ne, ko so ostala pred Dr. House, ne, ena posebna zgodba je pa tudi tvoja 430-ka. Ne? Ker jaz sem prvič videl, da mi je mehanik pokazal, kako daš avtomobilu infuzijo. Dej povej. Ja, se lih to sem zdaj hotel, jaz sem se hotel malo to šoto nares, pa reče, ej, a imaš ti kšenega svojega Ferrarija, čeprav sem videl prej, s čem si pršel, ne? Dej povej zgodbo tega. Ja, Juri je rekel, da moram s tem pridati, ne? Ja. Ne, ker meni je zgodba naravnost toliko fascinantna, ker tu pokaže, kakšna je veličina Mateja, pa njegovega znanja tudi, ne? Dej povej zgodbo o tvojemu Ferrariju, prosim. Ja, to je bilo pa tako, ne, jesen je bila ta jesenski plimovanje morja, kako temu. Uh-huh, ja. No, glavnem to je bilo in od neke moje dobre stranke, se ga bom tudi omenil, kasne, ker je res legenda človeka, pa ne zato, ker sem jaz Ferrari od njega kupil ali pa kar kol, ampak on je res človek ena. No. In tist, ki ga pozna tudi osebno, Boris Belc, bo isto pritrdil, ker je pač sproščen, zeban, dober sem razmer v njegovi družbi, hudo. In on je pač ta avto, men pripelal že, vmes se niso bila na vezi, ki sem je šel na privat, pa ga tudi ni neki vozil, pa serviseral. Pol je pa rabil en tak malo bolj detalen servis in je rekel, sam res, se ti to delaš, daj bom jaz to pripelal. In sem ga na zimo naročil, to je bilo leta 2020. In sem mu naredil takrat tako avto, smo mu zrihtali, spolerali roke druge, jermena, sveče, te stvari. V glavno avto smo naredili tako, da je bil spet lep. In pol se je on en let veselo vozil. Bili smo tudi s tem klubom, ki sem v klubu, v Adriati klubu Slovenija, ki smo te ferraristi, masaristi. Je bil on itak dejaven član tam po vse in me kliče. Jaz sem imel pa še tega challengea tako napol v problemih in me kliče, prav, Matej, pizderija, avto sem potopil. In, kam zdaj, veš, takoj se mi film odvil. Jutr, tja, avto razstavl, so untret. Ja, tukaj v garažni hiši ga je zalil, tri štuke pod zemljo, ne, in... V Pirano, ne? V Portorožu. V Portorožu. Ta prva, ta parkirna hiša, ki priješ pred Marino. In ni tak panika. Slana voda. Sem rekel, do kam? Ja, tam do sedeža nekak je bila voda. Sem rekel, okej, smo že vrit. Si vedel, kaj je vseeno tam na uni višini. Grem jaz tja pogledat avto. Problem je bil že ta, ker je bil avto
pod zemljo in tam so nizki stropi in kako bom avto ven spravil, avto bi v prvi prestavi mrtev. Ampak čakaj, to zdaj govorimo nevihta, plimovanje, slana voda. Čez kanale je morje ožgol, ja. A ja, oh shit. Slana? Slana voda. Slana je potopil še neke hude avte. Sam 430, ka ni brancin, pa skuša tudi ne. Ja, ni, ne. Ni plaval noter, ko sem prišel. Vse takrat, ko sem jaz prišel, je bilo že sama sol po tleh, no, kada bi po solina hodil. Shit. In avto je bil tam stal, jaz sem probal, sem rekel, druge variante, kada ga damo pod elektriko, ni, ne. Ker ne moreš ga vlerati, da ni variante. In avto damo pod kontakt, se še pržgal v kontakt. Ampak si že slišal odzadi, kako so relej pokali. Ja, je prebijali začeli. Prebijali, to je slana voda, pa 12 voltov je... Ne, jaz nisem to videl, ker je zaprt. En sem probal, ni šel. V glavnem, največji strah je bil to, ker smo mogli dati kontakt. In strah mi je bilo, koliko dejansko bo to preprečil, da ne bomo skurali računalnikov, števca, ker to je pa svinsko drago. In tudi Faber, ko rabil za sabo, da jim pošle stvari, da ti to zrihtajo in to bi bil zaplet. Ne. Pa še to sem mu rekel, da je ti, vmes so bili neki prazniki, jaz sem mogel neki iti na morje, ko smo neki monterali. V glavnem sem rekel, da ga, ne vem, zaliga z vodo, sperga, ne, ja, ne moram, ali sem ga zvile do popivno, ne, no, potrebujem, v glavnem, Boris. Sem rekel, super. Shit. In avto je bil polcev pod viki nama za vse, so vaši fanti prišli iz 5 ljudi se je mučil, da so ta avto spravili ven, še na punca je bilo vmes, no, ne meni slike pošilo, ko smo bila to na vezi, prišli so, ne vem, popovdne, 5 ur so rabili, da so avto s tem džipom vašim, so prišli dol, da so ga nekako vlekli, ja, ker mi ga nismo mogli v neutral dobiti. Tudi skutalkan ga ne bi mogel pelati, ker je bilo to... Klanc. Klanci, ne, pa stropi so bili pa za oseba na avto, ne, za kamion za avto vlekel noter, ne. Ja, sam naši znajo to, ne. No, in so prišla ekipa in so se mučili, res fantje, pa za vsakem čas, da so to ven spravili. In tudi cel avto so ven spravili, brez da bi ga poškodvali, da bi ga popraskali karkoli. V glavnem, avto, ko so ga dal na vleko, je tekel od kamiona dol morje še ven. Shit. In zvečer ob ene devetih, pol desetih zvečer je avto prišel do mene, smo ga spravili na kotalkah v delavnico, nadvigal in tak lep, spucan, tak je bil. Neč tako bi rekel, vse čist v redu, ne. Ampak sem že akumulator, ko smo podarili, je bilo noter smetana, to je bilo. Je bilo že zeleno. Žice so bile zelene, to je vrel, to je bilo groza. Releji so bili žgani, oksidacija že posod, šraufi so že rjaveli. Sreča je bila pa ta, ker je bil avto zelo nizki, do pol gume je bil samo v vodi. Ne? In ima, itak, spet rekel, Italijan, nekako ima to narejen, gumice za kable ima spodi na podnu direkt, se pravi, če grilaš raven del, pol ima pa gor in tle motor in takoj na najnižjo točko so jih dali noter. Ja, nizko težišče, kaj? Ja, voda je dejansko takoj noter prišla, ne. Ker če bi bilo tako popravili, da tega ne bi bilo vode v kabini, mogoče malenko s prpragom, ampak ima toliko dvignen, da ne more iti. No, sam ne, da jih zagovarjam, je pa tudi res, da 430 ka ni terenski avto, ne. No, ja. Ja, pa zar vodo imajo rivo, tako da lej. Glede ja. Na so predvidevali, da Ferrari noša vodo. Vode je, tudi če bi šel čez en predor, ki bi to zalil, bi imel mu krov noter, ne. In ampak glede na to, da so zdaj za 3 milijone prodali F40, ki ti voda dejansko teče v dežju noter, pa to nobenega na mod je to v redu, ne. Ker... se kako ti snarjeni, ampak ga imajo radi, no, vidiš, najbolj yeah. zaželen avto. Yeah. In zadeva je bila tako, naven čist nič grozenega, ampak mene samo skrbel, kaj bo, ko bomo to zamenjali, pa kje bo cifra nekle noter. In v tem trenutku je to še zmer njegov avto? Njegov avto, jaz sem okay. Borisa klical pol zvečer, sem rekel, Boris, ni toliko enostavno, računalniki so mokri, EDIF, pa ti se itak zelenka ni bilo vode. Srečam pa boš tako narejen, da so te glavne centrale so pa vodotesnene. In avto ima tako postavljene po konc in je ni voda noter prišla. Tako da vsaj to smo ohranili, žice so bile gotove. Čak, vsa napeljava?
Ja, na tleh ima vse, on ima za sedež, ima varovalke, pa računalnike, vse je v teh dveh boksih odzadi. Za sedež. In jaz sem to takoj razmetal narazen, pa takrat se še spoh pomislil nisem, da bo to daj moj avto. Jaz sem pričakoval, da bo prvo mogoče, da mu eno podrto 360, kako je bo mogel po vleki vozil, da se bom vozil, kako je bomo zrihtali. Nisem si spoh predstavljal, da bo 430, kaj moj prvo avto. No. In Borisa kličem, se je rekel, Boris, lej takole je, lej rekel, lej, spoh mi nagovor, ne bom se jaz ukvarjal s tem, se je rekel, ja, bomo ga zrihtali, na odpad ne bo šel, ker noben Ferrari ne gre na odpad, ker pač ne gre, a ne? Ferrari se ne da na odpad, pika. Noben Ferrari ne gre na odpad. Dobre. Ne, ne gre. Dobre, imamo naslov. Mislim, razen, ko zgorijo, pa ko jih razbijo toliko, da jih ne morejo popraviti. In more se to zrihtati, ne? In se je rekel, da se mi do jutri slišati, ker bo to malo bolj jasen. In pa sem mu rekel, lej, bom jaz naredil pred račune, un tret. Je rekel, da imaš ti, ko jaz se s tem ne bom ukvarjal, a bi ti imel ta avto? Jaz sem rekel, Boris, kako imel jaz ta avto? Jaz normalen, da veš, ne moram, mislim, skva. Da veš, to še ti, itak je to še en kup narja, vsakmu primer, tudi če ga damo star žales, mislim, aluminij je še vsem to drago, ne? Tudi če ga po delih prodaš, je še to dost narja. Ne? Mislim, dost, mislim, za koga je to. Ne? Za mene je pač velik. In, lej, sej, bova že, ti boš, jaz z mano se lahko... Tari, užel te kevno viledo, veš? Ne, sem rekel, je bila pa sreča to, koliko sem rekel, vse stvari se zgodijo z namenom. In takrat sem jaz prodal CLS-a, sem imel Mercedesa in sem ga prodal. In sem pač neki denarje sem imel našparan. In sem mu jaz rekel, lej, Boris, ne vem, pove... koliko pa bi ti to hotel in sva do neko cifro prišla, sem rekel, jaz ti ne moram dati to gnarja, ker tudi z nobene stvari ne bi bilo fair, ali bi ti premal ponudil. Ali ti pa preveč. Ali pa bi ti preveč, ker sem rekel, če v mene ta avto prišel 90 tisoč evrov, boljš, da grem v Nemčijo pod druzga, pa si cel ga pripelem. Pa tudi 90 evrov naenkrat nisem mogel spraskati skupaj. Ne? In... lej, bova že. Ti, sem rekel, lej, pa se pa tako zmenva. Jaz bi ta avto... Veš, da bi je rekel on, pa ti pa ta avto moraš imeti. Tak fund, ki si ti pa ta avto mora imeti in če bi jaz komu ga rad dal, ga to tep, ker ti boš to zrihtal. Ne? In jaz verjam, da se bo ta avto spet nazaj vozil in jaz 16 let sva doživela z mojim rdečko tam in je rekel... Rdečko mi rekel. Ja, in mene je dal tist, kar sem rabil, zdaj pa pri teh letih, ko sem, ga imam pa dosta. Ne? In njega je bilo najbolj strah, se ga zastopam, da bi na taj mek, ga ima, pa na toliko ljudi, ki ga spoštuje, pa mal rad, je problem to, da bi en rekel, ti si me pa na sanko potoplen avto prodal, zato tudi jaz javno, mislim, jaz isto sem, ne, pač ta avto je bil pod vodo, zdaj pa na tismu, ki ga bo kupil, ali men zaupa, da smo to zrihtali, tako kaj treba, ali pa boš pač rekel, bom pa kupil drugega, ne. Yeah. Sam je še vsem dosti lepši od unih v Nemčiji, ne. Mm. In on je rekel to, bova se zmanila, lej, ti dej to, ka imaš, pa ti jaz kar avto napišem, pol bova pa sprot videla, kje bova. Ne? Fak, male. In jaz to pridem zjutri, foter pa hmami v dnevno, pa pravim, jaz bom Ferrarija kupil. Foter, kaj s tabo, ne? Normalen. Ne, ne. Ne boš, mislim, kva. Ja, Boris je tako rekel, da pač... Da pač bom. Da jaz ta avto mora imeti in da on bi res rad videl, da jaz ta avto imam. In ja, ne vem, potrej bil tih, ne. Jaz sem to naprej kopal, gledam okvaje in podrl sem celega, čist narazen. In to so bili tisti lepi večeri, ko sem recimo v petek lahko rekel, da on zbom pa cel dan na mojem avtu, pa do 4 zjutraj sem imel na kak uro, ko sem delal. Mest sem bil še kakšno uro stamalo, pol pa to je bilo tako, za mene vikend. Ne. A je bilo lepo delati na svojem avtu? Najlepše to je bilo. Zato sem pa ugotovil, da je najlepše delati za sebe. No. Mm. Če pol to zadevo unovčeš naprej, pa si še pri tem res uživil dobro. No. In... No, ampak kako si ti temu avto dal? Ja, pri 450 urah sem nehal pisati, ker sem zakompliciral itak napolno in prej ne bilo to vse tako čisto, da je šlo čez moje standarde, je bilo že to, mem, ogromen časa. Ne. Prvič je bilo tako, ne, mogel si ti
vsak dan, ki je stal slan, je bil že to, kaj bi rekel, 1500 evrov dražine. Ja. In mogli smo to zelo hitro rešiti. In tistim, ki danes rečejo, tako, rekel bom prvo, pozitivni odzivi so teh, ki me poznajo. No, bom rekel, da mi ga kdo na prvošč, ampak tist, ki mi ga pa ne prvošč, bom pa rekel, no, ben ga ni bilo pa treh zjutraj z baterijo z mano, ki sem pri minus pet prav sal ven iz tepihov, iz inštalacije, ki sem ga prav, ki mi ni noben pomagal pri teh stvarih. Ne? In vsak prav zajec ima Ferrarija, bohet, kako ga je kupil. Ne? Noben pa ni bil zraven, kako sem ga, kaj je bilo treba narediti, da je ta avto dan spet nazaj. Ne? Zajec ima Ferrarija zato, ki ga je znov oživit. Ja, mogoče, ja. Ni dihal, ni dihal, v ni garaži ni dihal, mrtv je bil. Sa pa je držil, tri mesece. Pizda. Na konc tega potra, ne, tega bomo pa tam dol zalaufali. Ni bilo tako hudo, ampak je bila luštna. Sej na konc, ki ima že nekaj izkušnje, to pač poleti skupaj. Ne. Sam, kje se bo ta številka ostavila, pa koliko bo to denarja. Ne. Ker najhujše je bilo to, ko se enkrat, če ti čistaš, pa te zadeve rihtaš, to pač delaš za sebe. Ne. Da je avto na konc lep. Če bo pa to funkcionalen, pa da ne bo pol dodatnih težav, kar zdaj glede na to, na začetku smo hoteli več stvari popraviti, ampak pol vidiš, da na dolgi rok ne gre. Ne? In sem mogel malo stisniti, kupiti stvari druge rabljene, sreče teh avtov veliko. In smo se kar dosti hiter po internetu najdejo te centrale, kabli. Kako časa ga zdaj že imaš? Jaz sem ga dobil, da je bilo tiste, je bilo, mislim, da je bilo november, oktober, so bile te poplave. Jaz sem imel, mislim, da februarja, marca sem imel avto zapržgati. Znam res pa, kad delaš zase, pa cele vikende pa to, je to te hajpa, veš, nekako kar sezono loviš, a ne, do sezone moramo pa, veš, pa še vsi ti, a se bomo že palala, ne, ja, bomo. A pa se s kje navezal na avto, ali če ti kdo zdaj reče ti na dobro ceno ponud, si ga pripravljen se vlosa? Ne gre, ne. Imam kupcev dost, ker te avti so zdaj že zelo zaželeni, za vsako novo baterijo, ki jo naredijo, grejo dve malo v zrak. In jaz mislim, da kupcov bo zmer veliko, ampak ga nadam. Jaz sem tudi rekel, da bom dal, da le moramo še do konca vam nares in bom tudi Borisov podpisu graviral, no, tako ima 430, je bilo v originalu, tako da si dal lahko svoj podpis, karkol si lahko, so ti oni ugravirali, no, ter že v Faberk in si dobil pač tako ta avtogram noter, ki ga je Ferrari naredil in sem rekel, noter gre na gov podpis, ker brez Borisa ne bilo tega avta pri meni. On mi je na nek način, kot ta stranka, ki smo restaurirali, dal možnost, da sem prišel do tega avta, kaj bi rekel, daj mi tokle ali pa, a veš. Lih to samo reč, da sta to dve figuri v tvojmu lajfu, ki sta te v bistvu, a veš, naredile tri. Čez neke projekte, ne? Tako. Tri. Ok, tri, še un ta prvi. Ja. Oče, ki mu je dal bagje. Ok, oče, štir imamo zdaj, ne? Ja, pa še pa un Brane, te Brane, bravo. Ja, ki je v bistvu vsak je zaslužen za te stvari, ne? In... A veš, ti si njihov projekt, ne? Ja. Ti si pa delil njihove projekte v bistvu. In na konc smo prišli tako čez, da je šlo čez finančno in vse in avto je ratov in... Boris je vesel, mi ga prvoš, sem rekel, leč. A smo ga dal za kakšen krog? Ni imel želje, da bi se še, jaz sem skozi govorim, da zdaj morava pa iti nekam. Pa to. Ja, kaj pa on zdaj voz? Planira, ko avpo to ne, ne, on je zdaj rekel, da ima dosti tega, on ima še AMG, ima C-klaso Cabrio. Uh-huh. In je rekel, on se bolj varen ga počut zdaj v tem notin uživa in je rekel, jaz sem svoje z njim čest dal. On, ta avto, se spomnim, ta avto je bil na Pagu, ko sem bil jaz mulc, ko smo na Pagu odil žurati, je bil avto v diskoteki noter parkiran, pri varnostnik je stal zraven in tam je bil parkiran od zadi na VIP in on je tam bil. In ta avto je ogromen doživu, on je ogromen doživu s tem avto, tudi dosti kilometrov je naredil, on naredil 70 tisoč z njemu. Je kjera cesta v Sloveniji najbolj paše temu avto? V Vinki, pa definitivno ne mest. Mesto, pa to moraš se odpeljati. A pa imaš svojo najljubšo cesto, ki ga sprehodaš? Glede na mojo navigacijo, ki imam v glavi kanilih, tako da bi rekel, zdaj se bom pa po cel Sloveniji pelil, rabim enega, da me malo vod tam čez kašne vinke, pa bolj uživam. Jure, že roko odzignuš.
Ne, še, ne, nismo še zaključili. Nismo, jaz nismo. Razložiš to, kar si meni povedal. Kako izgledala ta, kako daš Ferrariju, kako daš Ferrariju med vožnjo in fuzijo. Jaz imam še sliko, ko sem inštalacijo imel združeno eno zraven druge. Si to začel priklapljati, ti pumpica dela nekaj, daš kontakt. Samo tudi Borisu sem to rekel, če se bo pržgal števc, je v redu, bomo zrihtali. Tudi sklopko, ki je bila v vodi, bomo zrihtali, to pač vsak let nekaj, pa je to to. Ne. In ko si ga dal na 12, je tako malo roka trese in ko daš kontakt, se je pržgal in star tipka užgal in to manj še posneti in to je, kaj da bi, res, ne vem. A to boš delil z nami? Ja, lihtal sem vam to vprašati. Bom delil, imam. Sam to infuzijo, tu si pa kaj, vse te kanalčke mogu sprati, ali kaj si delil? A misliš šasija? Ja. Šasija je bila, imela pa dost pran. Prvo smo ga kar prali, ker je bilo vse ven, se je to prali vorenk, da je voda v njem ostala sladka. Sreča je ta, da te profile lahko prepereš. Itak so profili lumini, pa luksiran, pa vse zaščiten. Dobro moš to preprati ven, ker so gre posod noter. Ne. In čez vse lukne, prvo smo to z vodo, pa paro na konče čez, pa nadvigal, pa tako, pa zdaj ven tekel, pa prepihat, pa ponoviti postopke, da res nisi videl nikjer, ko si avto dvignil, da ni več belega kapnika na robu, tam na švasu ali pa kukarkoli, ker avto je tako narejen, da voda, ko naliješ noter, bo ven tekla čez. Ja, drenaža. Pač drenaže so, ne, ker ni to podmornica. Ne. Ja. In ko si videl po parih dneh, da ni več teh sledi, pač je pa to prepranje. Čakaj, praviš, da bo ta avto zdaj tvoj ostal? Ja, mislim, da bi mi kar dve noge vzel zdaj, če bi ga. Je dobro, mislim, pogrešal bi ga. No. Kaj enkrat to imaš, je drugače. Jaz sem ogroman avto, sem od strank vozil, ampak takrat peleš lepo, ne. Ni to zdaj. Tukaj se ga pa navajaš spet na novo, ne. Ej, a pa imaš kakšnega Ferrarija tako, da si ga želiš, pa ne vem, ta bo nekoč moj, pa da je v okviru tvojih, recimo, ne, zmožnosti pa vsega, ali zdaj čakaš na neko tako priložnost, kakor je bil tale? Ja, tako sem imel že v štartu, sem rekel, da Ferrarija bo imel, ampak ko se bo pripelal v delavnico in ta se je, mora biti na jaz. Zdaj pa, če bi se pripelal kakšen spet tak, da mi bi videl, da je rešitev, pa da si ga lahko prvošam, ker problem je, se kupaš ga že sam, kjer model ti lahko vzdržuješ, a veš, jaz tukaj lahko ogromno stvari še sam popravim. Ja, no, koliko je kupljen ga, ki si rekel, da te čaka? Tako je 6 jurjev, ne. Sej to ni zdaj, da se vse, samo koliko si ti pripravljen vlagati, glede na moje standarde, ki jih imam, tudi tako, da moram imeti vse avte zrihtane, spadenane, tudi če ni vreda nič, pa lep mora biti, lepo hranjen, se hiter zakomplicira, ne. Ker če ni to, pol rajš nimamo. Ne? In če ne bo ta avto zgledal tako, ko bom jaz hotel, ne bom srečen. Ne? In tle pa pol drago. Ne? Dej pa, če želih opletamo številkami, sam zaradi tega, ker si sploh ne predstavljam, pa tudi ne rabeš govor zdaj v detalje. Ampak recimo, jaz imam zdaj 430, ko pa jo hočem k te pripeljati na servis. Koliko to kaj stane? Redni servis, govorimo. Ni to redni servis. Problem rata, ker so kakšne stvari za zamejat. Drugat si hiter, tam 1500 evrov prideš ko normalno čestno. Aha. S filtri pa to ni nek. Bolje problem ostalo, recimo kolektori, ki so bili, ki jih Boris so takrat še nisem menil, kolektori so zelo problem izpušni pri teh avtih, ker pokajo. In imaš dve opcije, ali boš original iste dal, ki bojo spet počel, ki imajo pred katalizator noter in je zelo vroče. Ali pa boš dal aftermarket nek racing program in to je ena, če imaš 430, ko je to prva investicija, ki moraš narediti, da se rešiš, da bi motor uničil zaradi tega, ker si nisi zamenal izpuhov, ampak moraš vedeti, kdaj so za nič, ker laik ne bo vedel, kdaj so za nič, ker nič se ne vidi. Kaj niso iz titana pa nič? Ne, niso iz titana, ampak vročina jih časom toliko zdela, da popokajo. Ne. In takrat pa lahko začne delce not vlečiti in motor zariba. In je kar dost problem, tako da take stvari so pol drage. Uh-huh. Recimo, da kupaš enega za 100 jurjev, pa boš rekel, da je res dober, mora iti že kar dost servisov čez, da bojo to vse pomenjali. Ne? In ko ga kupaš, je lahko drago, da ga spraviš na nek nivo, da je avto, pa spet, da te ne bo strah, a boš prišel do morja ali ne. Drugače so to zelo zanesljivi avti, motori so res bulletproof. Ni težava, ne. Pa tudi elektronike ni neki take noter, da bi to kar
z neki šlo. Ampak če ti imaš te osnovne stvari porihtane, da pomenjaš tist, kar je problem, pa se voziš. Sam, da pa to narediš, je pa drago. Ja. Zdaj, ne vem, pri kakšno eno stranko sem imel, ki se je res veliko vozil, ki je delal tako 10-12 tisoč kilometrov s kabrijom takim, ki je moj. Po mojem poprečju je 10 do 15 tisoč evrov na let komplet. Vzdrževanje je vse skupino. Da ga ohraneš pri življenju, glede na to, da se pa on skos vozil z njim. Tudi po zim. Pa v dobri kondiciji. Ne? Ja. Kakšen pa je ta avto za vsak dan? Jaz pravim tako. Zdaj, ki ga imam, mi je neko relacijo. Prej sem imel lepega E30 kabrio in s tistim sem se rad vozil po kavah, posod. Tukaj imam pa že kar malo problem, da si ga ven zapelem. Prvič je glasen, prideš domov, pol noči je že zbudiš. Pa imam vse v standardih, tudi dopute, vse za zaprt avto, gre tih sam, da ga daš ven, pa da se vsedeš, pa to ni spet tok. A veš, je bil on bolj štrapacen. In najrajš imaš tako, da se peleš na nek izlet, da imaš nekaj predviden, da se nekaj zmenimo, gremo, ne vem, sem, gremo tja. To je dobro, ko pa priješ domov, ga opereš, pokriješ in si vesel, da ga 14 dni navideš. No, ker si utrujen od njega. Ampak, od skrbi. Ne, ampak, ne vem, dost ga imaš. No. Takrat si tudi čist drugačen fokus je, kad tak avto voziš ali pa recimo nekaj novežga, pač tukaj moraš delati. Tukaj te zmatra. Škaj zdaj si folk misli? Zajc trsi. Ja, se sem. Očitno, glede na to, kva gledamo, tudi kle te kočije, ki jih prodajajo, ne, pa so nam všeč, prihajamo tista leta, ki mi je klasika zmer bolj. No, evo, ne, sej, jaz mislim, da se mi tudi malo polariziramo. Veš, na trenutke so nam všeč take stvari, pa radi malo tega pogledamo, pa se pol spet v nek družinski avto sedamo, tako, pač ta raznolikost nas v bistvu... Pa ne vem, fajn. Ni daily, da bi rekel, vsaj za mene, jaz ga nisem tako občutil, da bi bil to lahko avto za dailyja, je pa fajn, ker se pa nekam peleš. Dej, apropo s tem, kar si pač ta avto rešil v takmu stanju, ne, pa kakor si ur uložil pa te stvari, a če bi mogel tak avto popraviti za stranko, bi danes vzel ali je tumač? Ne vzamem, take stvari sem všeč, ampak spet... moraš ga spraviti na nek nivo, ker jaz sem rekel, mislim, eno je za človeka, ki to ne razume, ne, ki hoče samo, moraš ti pač to vse navoditi. Daj, če se bo stranka spravljena, da bomo odrabljeno inštalacijo, kar verjetno bi vsakmu primeru mogel imeti, ker nove ne moraš več kupiti, ker smo spet tam. Ali pa dobiš delne stvari, pač se ga da narediti nazaj. Ne. Ej, preden ti postavimo zadnje vprašanje, dajmo odpreti škatlo. Ha? No, Jure. Daj, da vzdala baterije z mojo. Ne, ja, prežu, ne. Ja, ne, vidim, ne. Vidim, da že nekaj utripa. Ne vem, nis, slabo smo to sem vam sam naredil nekaj za prak nabirati. Te, take stvari imamo proper radi. Proper spakerno. Ja, ki zdaj Jure odpira Ferrari škatlico. Ne, YouTuberi. Note blašalčka za kavo, drugače. Ja, pa kdor... se paše direkt. Morija, jaz ne vidim, ko je noter. Ne me zajebava zdaj. Tako kot v filmu 7, glava je noter. A res? Dej, ne, kaj? Ne, ni. Ne, daj nehi. No, to je od tega avta, ki sem ga delal in sem vam tudi napisal odzatom. Ferrari 330 GT. Leto pa kako še je... vse je gor napisal. Kako je zgodba zapeljil? Govor nam je pol ure v tem avto, pa nam pa en kos prinesel. Ih imam še 11, tako da... No. A ga v žihar pošlatam? Ne. To je relikvija. Je seveda. To je B12, stari. Dej. Sem prenesel. Ne, pa še vsi obročki so gore. Ma šiste roke. Platina še roka se ti trese. Bovohe, če po Toyota diši kaj. Tok sem ga čisto da note umazani. No. Stari, to pa je... tazga kosa pa res še nimamo. Ne? A dej. Ja, pa no, kaj? Dej, me zanima v komentarjih, kaj bo pisal, star bet vam je prinesel. Pa ne, no, te ne, nehe, no. Kaj jih mečejo. Enega od 12. Mečejo jih v smeti. Si ti predstavljaš, čez 50 let bomo imeli mi v brlogu od V12 Ferrarijevega motorja bet, ker ljudje ne bodo vedeli, kaj bodo vune prizmatične celice sestavljali, pa vsi bodo radioaktivni. E čistilko, če imate, ga bo vrgla v smeti, verjetno. Daj, nehi. Ajde, ok, Jure, malo dente, ker ta že tudi utripa. Skratka, Cirila, si pokazal kamero, si, evo ga, lega.
Ga ne sem pokazal. Ja. Ferrarijev bat iz 330-ke. Matejo, hud projekt. Ej, ti bom jaz vmes kar postavil zadnje vprašanje. Kjer je bil tvoj prvi avto? Prvo avto je bil Buggy, ampak to je bil tako. Ta omenjeni, ne? Ja, potem sem pa od mame dobil Fiat Uno 60S na Fargazer. Opa. Italijanski, ne, polski. In itak sem mogel takoj trdeče črte in odbijač narediti, da je izgledal kot turbo. Aha. Imel sem pa 60 kon. No, tako je bil siv? Ne, bordo rdeč s originalnimi temnenimi stekli, mislim, toniranimi, modrikastimi, tako mi rekel, imel električne šipe, imel je centralno zaklepanje. Imel je od lanče delte integrale sedeže, ki se še danes točem po njih, ki sem jih pustil v avto, ki sem jih ni dal ven pobrat, ker bi bili danes vredni ohoho. In sem jih pustil noter, tako da že uno je bil zrihtan tako, sem mislil, da imam ne vem kaj, no, tako bom rekel. Zunimil. Se si imel, stari. Sam, to je bil že takrat star, to je bil 91-letnik, no, to je bilo že takrat. A so te sedeže imeli une vzglavnike, une take progaste? Ja, progaste. Pa Miša Siva Alcantara so bili po strani. Foter imel te sedeže, ki je mogel enmu celo hišo narediti elektrike, zato da mu jih je spoh dal in jih je dal vsak avto, ki smo ga imeli. Bili so v Jugoti, bili so, ne, so bili v Renault 5, v glavnem po vseh teh avtih, ki smo jih imeli, so bili te sici notne. In na koncu se vkletvali in sem ga prosil, da mesto ne moram tistih sicih sedeti v Duno, to veš, kakšno je bilo to, ne, nič. Pa si zrihtil. To je bil moj prvi avto, ja, pol se jih je bilo pa ene tri fascikle, no. Ampak to ni bilo nič ko posebenega, no. Kje te je pa poleg 430, ki najbolj v spominu stal, tvoj? Najmanj sem ga imel pa ta Punto Turbo, pa najbolj je bil zgonan, tako da bi rekel, ampak dobro je bilo, no. Ko si VTI je prganjal po cesti s tistim, je bilo res dobro, no. Rumen? Ne, graficil. Aha, okay. Ampak zmatran. Ej, ne, zdaj pa res moramo počas zaključati, ker nam res, ne vem, kaj je to danes, da nam vse utripa tle baterije. Ja. Ne, okay. Trom je benti. O Italijanih se pogovarjamo. Ej, ja. ful ti hvala. Hvala vam za povabilo. Na hitrco, kje te folk najde? Ja, in poslovno in na tako. Instagramu sem, malce še skrivam, no. Maranello Performance imam link, drugač pa nisem neki ful tako, da bi se ful kazal. Te bojo že najdeli. Ne, ja, če, jo, ker najdeli, se še mal počem jeti mal miru, no, tako. Ti, kar želiš pokazati, bomo linkali, drugač pa še enkrat ful hvala. Hvala vam, no. Hvala tep. Hvala, Matej, res. Hvala za darilo. Ej, tega bata vesel. Kje? Zdaj gremo pa precint Ferdo to. Oh my god. To nema še sliko, no? Nisi zamenil, čekaj. Da, si pa nam popite nekam, ali pa ne vem, če se čekaj. Dej pokaž sliko, daj. Kadarkol.